v zdravstvenem sistemu na področju prodaje nakupa žilnih opornic. Ugotavljam, da smo sklepni, vse članice in člana preiskovalne komisije lepo pozdravljam. Obveščam vas, da so zadržani in se vse ne morejo držiti naslednji člani komisije, gospod Vesna Vervega in njen nadomestni član gospod Branko Zorman, gospod Miha Kordiš in njegov nadomestni član dr. Matej T. Vatovec. Ker nisem, sklic seje ste prejeli 11. oktobra 2017, nisem prejela nobenega predloga za umik ali spremembo točk dnevnega reda, zato ugotavljam, da je takšen dnevni red, kot smo ga prejeli sklicem. Začenjamo z obravnavo prve točke dnevnega reda, to je izvajanje dokazov. Na podlagi dokaznega sklepa številka 4 z dne 15.3.2017 bomo v okviru izvajanja dokazov danes kot pričo zaslišali gospoda Boruta Miklavčiča, nekdanjega ministra za zdravje. Vabilo je bilo izkazano. Koliko pa imam informacije, gospoda Miklavčiča trenutno še ni, zato prekinjam sejo za 15 minut. Nadaljevali bomo vse ob 9.15 minut. Glede na to, da se gospod Miklavčič trenutno torej nahaja v državnem zboru oziroma je pripravljen tudi na zaslišanje, lahko nadaljujemo sejo, prekinjeno torej 29. sejo z obravnavo prve točke dnevnega reda. Torej prehajamo na zaslišanje priče Boruta Miklavčiča, ki ga tudi vabim v dvorano. Lep pozdrav, gospod Miklavčič, na preiskovalni komisiji državnega zbora. Na današnjo sejo ste vabljeni na podlagi dopolnitve dokaznega sklepa številka 4 z dne 15. marec 2017 in sicer kot priča. Predno začnemo z vašim zaslišanjem. Vas bi samo upomnila, da imate pravico odkloniti odgovor na posamezno vprašanje mene ali pa člano preiskovalne komisije, če bi smatrali, da s tem, torej z odgovorom, lahko spravite sebe ali svoje bližnje sorodnike v hudo materialno škodo, sramoto ali pa v kazenski pregon. Prav tako vas seveda opozarjam, da ste dolžni govoriti resnico in o predmetni zadevi povedati vse, kar veste. Krivo pričanje pa pomeni kaznivo dejanje po 284. členu kazenskega zakonika. Hkrati vas prosim, da v primeru, kar velja tudi za člane preiskovalne komisije, da v primeru, če boste navajali tajne podatke oziroma podatke, ki so v skladu z zakonom o tajnih podatkih ali drugih, da o tem predhodno obvestite komisijo, torej pred odgovorom ali kakršnokoli razpravo, da lahko sejo zapremo za javnost in nadaljujemo brez navzočnosti javnosti, kajti seja se tudi snema. Prejeli smo obrazec, ki ste ga izpolnili in z katerega tudi izhaja, da je pred nami, nedvomno izhaja, torej da je pred preiskovalno komisijo gospod Borut Miklavčič, ki ga želimo zaslišati danes kot pričo. Gospod Miklavčič, predno bomo s člani komisije postavljali vprašanja, dajemo vedno najprej besedo vabljenim pričam, da povedo torej o sami preiskovalni komisiji oziroma videnju dela preiskovalne komisije, nekaj besed in pa seveda o sami predmetni zadevi. Namreč kar dolgo časa ljudem verjetno znano ste bili vpeti v zdravstvo, torej od različnih funkcij, za katere boste verjetno tudi povedali, tako da od vas pričakujemo torej tudi nekaj uvodnih besed na to temo. Izvolite. Spoštovana predsednica, člani, lepa hvala za besedo.
Jaz sem v slovenskem zdravstvu delal od 1.3.2003 do 15.7.2007 kot direktor zavoda. Potem pa od 22.11.2008 do 7.4.2010 kot minister za zdravstvo. Jaz sem si v tem in na zavodu in na ministrstvu zadal, bi rekel, vedno dva ključna cilja. Slovensko zdravstvo mora na vseh nivojih poslovati finančno pozitivno, kajti le finančno pozitivno poslovanje je garancija za dobre razmere in za korist pacientov. In da seveda ni čakalnih vrst. Zato, ker je od mojega zadnjega angažmaja v letu 10 pa do danes še veliko časa minilo, bi posebej izpostavil to, da jaz govorim zgolj in samo o mojem delu in mojem času in ne bi želel in ne bom in niti ne morem ocenjevati sedanjega stanja in sedanjega dogajanja v zdravstvu, kajti iz tega področja sem izključen oziroma se ne udeležujem nikjer in ne poznam vseh razmer. Tako na zavodu kot na ministrstvu sem imel možnost vpliva na finančno poslovanje izvajalcev zdravstvenih storitev. In lahko povem, morda neskromno, da sem v zgodovini Slovenije edini direktor Zavoda za zdravstveno zavarovanje, ki je imel za vsa leta mojega vodenja zavoda pozitivno mnenje o računovodskih izkazih in pozitivno mnenje o pravilnosti poslovanja zavoda. To se ne pred mano, ne za mano ni več zgodilo. Za cel mandat govorim, za vsa leta, kar sem bil na zavodu. Če bi pa pogledal, bi rekel, uresničevanje tistega mojega cilja od leta 2003 do 2010, ko sem bil tako drugače vpet in imel vpliv v slovenskem zdravstvu, potem je to ena osnovnih karakteristik v tem, da slovensko zdravstvo praktično je poslovalo brez izgub. Mi imamo od leta 2003 pa do 2007 minimalne izgube, ki se gibljajo med 3 in 4 milijone evrov, glede na obseg sredstev, s katerim je slovensko zdravstvo v teh letih razpolagalo. Ko sem pa prevzel ministrstvo, sem imel nekaj več vpliva na to in predvsem, bi rekel, boljši stik z direktorji, govorim o bolnišnicah, zato se pojavi v prvem letu mojega ministrovanja plus in v letu 2009, ki sem imel ga cel, so imele slovenske bolnišnice 11.062.572 evrov suficita, se pravi večje prihodke od izdatkov. To sem si štel za en velik uspeh in tudi mi v tistem trenutku čakalnih dob nismo imeli ali zelo majhno. Jaz se jih spomnim, če bi združil zavod pa ministrstvo, je bil v štartu zelo hude čakalne dobe za operacije sive mrene. To je bilo odpravljen, operacije na odprtem srcu, to sva takrat z ministrom Kebrom spravila tudi na ničlo. Bile so čakalne vrste na področju ortopedije, ki so se kar bistveno zmanjševale, tako da mi v tistem času nekih večjih težav s čakalnimi vrstami beležili nismo, glede na to, da mislim, da je bilo maksimalno racionalno trošenje razpoložljivih sredstev namenjenih slovenskemu zdravstvu.
Kar zadeva samih žilnih upornic, predsednica, člani komisije, moram povedati, da spremljam delo te komisije, kaj se pogovarjate, sem si to več ali manj spremljal in ogledal. Jaz nimam na tem področju praktično nobene izkušnje. Nikoli nisem se srečal z nobenemu, ki bi prodajal opornice. Tudi opornice mene v življenju videl nisem. Moram pa povedati, da je bilo recimo leto, tam 2002-2003 je bilo na taka preokretnica v tem letu, kjer je bil prehod iz srčne kirurgije na neinvazivno dejavnost. Jaz se spomnim, da je bil doktor Zorman takrat prvi, ki je s tem v Sloveniji začel, in jaz sem se kar veliko angažiral, da bi čim več posegov neinvazivnih se naredil pri pacijentih z opornicam na mesto kirurgije. To je bilo bistveno lažje za pacijenta, to je bilo bistveno cenejše za plačnika, za zavod. In ne sem to, takrat sem se še lotil ene akcije, da smo kar nekaj donatorjev zbrali za to, da bi pospešili število operacij sive mrene, ortopedije in neinvazivne srčne diagnostike. Takrat veliko sredstev se je zbrali s to akcijo, pol me je pa časopis Delo na novinarka Katarina Fidermuc z enim grobim člankom ustavila, da prosim za državo nekaj tazga v takem smislu. Mal sem bil sramočen, ker sem se lotil te akcije in s tistim dnem po tistem članku se je to prenehalo. Še eno stvar bi rad povedal, da tako na zavodu, še posebej na ministrstvu, sem imel jaz en zelo dober tim. Jaz sem bil, bi rekel, vesel, šel sem z veseljem na ministrstvo. Imel smo en zelo dober tim, veliko znanja, zato smo v tistem času pripravili predloge, praktično kompletne predloge za zdravstveno reformo. Zakon o zdravstveni dejavnosti je vlada sprejela, posel je pa ustavil, ni šel v parlament, ne vem zakaj. In narejen je bil zakon o zdravstvenem zavarovanju, ki ga pa takrat koalicija praktično sploh ni začela z obravnavo. In ker se je v tej fazi zadeva ustavila, je bil to tudi razlog, da sem prosil predsednika, da me razreši, in jaz sem takrat v letu 2010 odšel. Še eno stvar bi rad omenil, kar ste vi v komisiji veliko obravnavali, to je pogajanja o nabavah. Jaz sem bil v krogu farmacevtske industrije, tako domače, kot tuje, poznan po tem, da sem se zelo rad in trdo pogajal o cenah. Imel sem tudi zaslombo v timu, na zavodu, na ministrstvu, in predvsem sem imel zelo, v tistem času so bili zelo dobri direktori. Jaz se spomnim, to je bilo, bi rekel, prav prijetno z njimi sodelovati. Od gospoda Pivca v Mariboru pa do gospoda Vrhunca v Ljubljani, pa ne vem, bi se spomnil recimo Hočevarja na zavodu univerzitetnem za invalide, pa njegov naslednik Cugel, to je bil en tim, pa Pišot v Valdoltri, to je bil en tim, s katerim se je zelo dal delati, zato tudi ni bilo izgub v bolnišnicah. Jaz sem takrat rekel, znanje ima svojo ceno, neznanje ima pa primanjkljaj. In to je bilo
bi rekel, eno vodilo. Glejte, kako sem se pa pogajal, jaz sem se lahko pogajal samo v tistih stvareh, v katerih je bil kupec država, se pravi ministrstvo. V tem sem se lahko pogajal. Druge stvari bi se morali, a so se, ali se niso in koliko uspešno, drugi to ne vem. Ampak samo en primer vam bom povedal. Takratna koalicija v vladi, ki sem jaz bil, je dala v koalicijsko pogodbo, da bomo vse mlade dekleta cepili zoper raka na materničnem ustju obvezno. Ne? Takrat smo imeli dva zdravila za to. Eno je bilo dvokomponentno in eno komponentno, z dvem učinki, z enim učinkom. Kako sem se jaz pogajal? Boljši zdravilo je rekla stroka, jaz nisem zdravnik, sem prašal stroko, je rekla, da je dvokomponentno boljše. MSD je bil prodajalec tega zdravila. In prvi pogovor, ki sem z njimi začel, so prišli s ceno, če se prav spomnim, nekaj na 70 evrov za cepivo. Sem rekel, da je to predrago. Da je treba znižati. So rekel, predstavnik MSD-a, Italijan je bil takrat direktor, da je to najcenejše, kar so do zdaj ponudili v Evropi. Pol mi je dal pa to idejo in ker je bil svet ministrov za zdravstvo v Bruslju, sem šel 3-4 ministre vprašati za ceno. In najugodnejšo ceno je v tistem času v Evropi imela Španija. In to se spomnim, ki je bilo prav lepo. Ministrica španska je poklicala domov pisarno, povedala, po čem kupujejo in mi je na njeno vizitko napisala ceno. Drug dan sem prišel v Ljubljano, sem poklical MSD, sem rekel, da niso mi dali točnega podatka, da je v Evropi veliko cenejše. So rekli, da ni mogoče, sem tisto vizitko dal. Prav, tisti direktor, prav, kaj pa, mi dajete to vizitko španske ministrice, sem rekel, kol ubaram te. Čez dva dni je bila ista cena v Sloveniji za to cepljenje, kot so jo imeli takrat v Evropi najcenejšo. Teh primerov je bilo še drugih, veliko smo nabavljali, ne vem, 5 CT za UKC Ljubljana, pa CT za Izolo, to so bila trda pogajanja in očitki in v teh pogajanjih, kar je problem, tako jaz ocenjujem, predsednica, da ne dobiš pozitivne točke. Če daš čist mir, če teče v tej državi, tako kot teče, tako kot gre, je veliko boljše, kot če se spuščaš, režeš, pogajaš, to pri nas ni bilo, saj moja izkušnja je taka, zelo cenjeno. Bil sem predolg, to sem hotel reči, ovod, hvala. Ja, najlepša hvala. Zdaj, naše same tematike ste se sicer bolj malo dotaknili, pa bom potem mogoče skozi vprašanja prišli do tega. Mene samo nekaj prej zanima o vašem delu. Namreč dejali ste, da ste v zdravstvu od leta 2003, če se prav spomnim, ne, in da je, torej, ko ste bili direktor zdravstvene zavarovalnice in potem kasneje tudi minister 2008-2010, kaj pa pred tem? Pred tem sem pa delal, pred tem, čist tik pred tem sem bil v penziji. Ja. V penziji. 2-3. Ja. Ja. Mene so iz penzije. Jaz sem, mislim, en redkih Slovencev, ker sem se trikrat reaktiviral. Zato sem nabral v svojem dobu, mislim, da 45 let delovne dobe. Prej sem bil v penziji, še prej sem bil direktor Savskih elektrarn, še prej sem bil 6 let član uprave v Smeltu, še prej sem pa 5 let delal v Avstriji. V UKC Ljubljana niste nikoli delali? V UKC Ljubljana sem delal leta 1973-1974, daleč nazaj. Ja. Torej ste imeli neke izkušnje že prej iz zdravstvenih. Da. Ste bili kdaj v svetu zavoda UKC Ljubljana? Ja, bil sem predsednik sveta zavoda, takrat, ko sem bil direktor zavoda po aferi operacijske mize. Lahko prosim leta, se spomnite, katerih letih je bilo to? Ja, jaz bi rekel, tole si pa nisem še ogledal, ampak jaz bi rekel, da je bilo to
na koncu mojega mandata v zavodu, ker iz zavoda sem šel spet v penzijo, pa sem se pa spet aktiviral. To je mogel biti, jaz bi rekel, 2006-2007. Zdaj pravite, torej 2006-2007, pravite, da ste se kar trikrat reaktiviral. Ali ni bilo mladih strokovnjakov, da bi prevzeli torej vse te funkcije, o katerih ste govorili, direktor zavoda za zdravstveno zavarovanje, potem ministrovanje. Kako, mislim, glede na to, da ste verjetno že uživali lepo v penziji, nekateri so zelo veseli, da gredo v pokoj in potem uživajo te sadove svojega predhodnega dela, vi pa ste se aktivirali. Zakaj? Ali ni bilo, torej so vas prosili, ste bili sami toliko aktivni? To ne vem, to morate vprašati tiste, ki so me predlagali pa izvolili. Jaz se nikdar nisem ponujil, nikdar. Pa nikdar v življenju nisem imel problema dobiti službo. To sem imel zmeri, še danes, če bi hotel. Meni je bilo lepo v penziji, še raj sem pa delal. Še danes, še raj pa delal. Takrat na zavodu so me povabili, pa predlagali, in v vlado so me povabili. Se to vi veste, da ne moreš v vlado se sam ponujati. Povabljen sem bil. Zdaj, če ni bilo mlajših, morate tiste vprašati, ki so me povabili. Bomo vprašali, mogoče, če nam poveste, kdo vas je predlagal za direktorja Zavoda za zdravstveno zavarovanje in kdo za ministra? Za direktorja Zavoda za zdravstveno zavarovanje me predlagal oziroma nagovarjal takratni minister, dr. Keber, ker je bil zavod v zgubi. Jaz sem prevzel zavod z kar veliko zgubo in zavod je v mojem mandatu posloval vseh 5 let pozitivne. Samo presežke prihodkov nad odhodki v zavodu, s tem, da smo v tistem času tudi širili pravice zavarovancem. Veliko pravic na področju invalidov, na področju diabetesa smo uvajali nove pravice, glede na to, da je bil denar razpoložljiv. Ja, za vlado pa veste, kdo vas povabi, gospa predsednica. Ja, ne vem, mene še ni povabil, zato boste vi povedali, kdo vas je. Ja, pa če vas bo kdaj povabil, vas bo mandatar, se drug vas ne more. Ne, jaz sem vas vprašala, ne? Ja, mandatar povabi v vlado. Torej, gospod Pahor vas je povabil v vlado. Da, pa me je dolg pregovarjal, nisem hotel, pa me so pregovorili, pa mi je malo žal danes. Govorili ste tudi o tem, da pač ste predlagali zakonodajo, ki je ostala v predalu, da niste imeli podporo gospoda Pahorja. To je zdaj malo izključujoče, glede na to, da vas je gospod Pahor povabil v vlado kot mandatar, vam zaupal to mesto. Na koncu pa, mislim, da sem tudi prebrala v nekaterih intervjujih, pa danes ste tudi sami povedali, ne veste, zakaj v bistvu ta zakonodaja, ki ste jo pripravljali, zdaj po vaših besedah, ni šla naprej. Niste imeli podpore predsednika vlade več ali je bil kakšen drug vzrok? Ne bi vedel vzroka. To ne bi vedel vzroka. Zakaj to ni šlo naprej, to bi mogli druge vprašati. Vendar prvi zakon je pasiral. Je bila sprejeta na vladi. Jaz sem se takrat, to bo mogoče vas zanimal, zelo intenzivno pogovarjal ali pa še bolj bom rekel, dobil eno veliko moč, veliko podporo, tako bo boljše od dr. Cukjatija. Z njim sva ne trikrat, štirikrat pa z njegovo skupino sodelovala, tako da je bil ta zakon na nek način v tistem trenutku usklajen v velikem delu tudi na strani opozicije takrat. Ne? Vlada ga je sprejela, pol pa naprej ni šlo. Celo bi se upal trditi, da sem imel več nasprotnikov znotraj moje opcije ali moje stranke, kot pa strani opozicije. Koga ste pa predlagali potem za vašega naslednika, mislim, ali ste imeli možnost predlagati, kdo bi vas nasledil na ministerskem mestu leta 2010, ko ste odhajali? So vas vprašali za mnenje? Ja, so. So. In koga, ste koga predlagali? Ja, sem. Koga pa? Profesor Kendo. Profesor Kendo. Da. Gospod profesor Rajko Kendo, ki je danes na pediatrični kliniki. Da. Pa ni bil sprejet, kot veste. Oziroma, ja, da bova točno. On je odklonil. On je odklonil. Ni želel sprejeti te funkcije.
Ja, mislim, no, ne bom komentirala, da ne bojo to pač mnenja osebna. Zdaj, dejali ste, da ste prišli na zavod za zdravstveno, torej na zavarovalnico, no, bomo se raje kar skrajšavami pogovarjali, na predlog gospoda Kebra. Gospod Keber je danes svetovalec Milojke Kolar-Celarc. Kakšne povezave imate še z gospodom Kebrom ali še danes svetujete tudi sedanji ministrici? Doktor Kebra nisem ne videl, ne srečal, ne govoril z njim 4 leta, bo zdaj 3-4 leta. Milojko Kolar sem pa srečal enkrat na 7. aprila, ko je podelitev tistega najzdravnika ali kaj imajo. Tam sva se srečala, prijazno pozdravila in to je vse. Dejali ste, da ne bi radi komentirali dela kasnejših ministrov ali pa prejšnjih pred vami, ne? Ali pa sedanjega ministra, češ da nimate vpogleda, ste pa kar na nekaj seminarjih oziroma konferencah pa predavali o stanju v zdravstvu, zato mogoče vse eno vprašanje. Dejali ste, da v vašem času ni bilo izgub v bolnišnicah, koliko je meni znano, mislim, da UKC Ljubljana je bila vedno nekako v negativnem stanju, malo manj, sedaj največ. No. Pa me zanima, torej, ali menite, da je za izgube v bolnišnicah kriv predvsem management ali tudi ministrstvo? A lahko te prve neke razčistva? Lahko. Ko sem jaz šel, da bi bila jasna v odgovoru, ko sem jaz šel iz ministrstva, nisem nikjer več nikomor predaval. Ne, ne govorim o predavanjih, pravim, da sem zasledila vabila, ki jih dobivam kot poslanka, da ste na določenih seminarjih soudeležen kot razpravljalec, na okroglih mizah, nedavno, mislim, da ni leto dni nazaj, tako da ste še vedno očitno upleteni v zdravstvo oziroma poznate razmere v zdravstvu, bom rekla. Če predavate na okroglih mizah, potem verjetno veste. No, ampak glede na to, da ste bili tako dolgo v zdravstvu, po moje vsaj ne spremljate, ne vem, jaz težko verjamem, da ne spremljate zadev, če ne drugače preko medijev. To spremljam. No, samo tako ne predavam, ker je to, kar ste vi omenili leto dni nazaj, je organiziral Franc Hočevar, neko tamle v hotelu v Šiški, bivša Ilirija ali kaj, neko okroglo mizo starostnikov ali kaj je že imel. No, in sej, tam nisem predaval, sem pač povedal moje mnenje, isto kot danes na tej komisiji, ja. Enako, ja, sej, nisem predaval. Zato pa pravim, ne govorim o predavanjih, jaz govorim o sodelovanjih na okrogli mizi in očitno še vedno sodelujete oziroma poznate razmere v slovenskem zdravstvu še enkrat, če ne drugače pa preko medijev, verjetno, pa tudi če ne, je moje vprašanje do vas sledeče, glede na to vse funkcije, ki ste jih naštevali, ali menite, da je so za izgube v bolnišnicah kriv management, bolnišnic ali tudi ministrstvo, oziroma kje, kdo bi moral prevzeti krivdo za izgube v bolnišnicah? Jaz imam tole, bi vam rekel, jaz to spremljam, preberem, sigurno, to imate prav, se smo, bi rekel. Poglejte, slovensko zdravstvo ni v krizi. Stroko imamo mi dobro, ni v krizi. V krizi je vodenje slovenskega zdravstva. To je moja teza. Vodenje je v krizi. In če pogledava, ker ste me korigirali, vam bom povedal čist točno številko. Za leto 2010 je, kot je bil direktor, še Vrhunec, ampak je bil prvo leto. Če bi on ostal, bi bil rezultat boljši. Je imel klinični center 2.072.745 € izgube. To je bila izguba kliničnega centra v 2010. 2 milijona. Zdaj pa poglejva, kaj je to danes. Se o tem vas sprašujem. Se pravim, UKC je bil v izgubi, se sem rekla, včasih malo manj, danes veliko več. Ampak ja, se sprašujem, kdo je kriv za te izgube v bolnišnicah, ker potem bomo pač prišli tudi na druge zadeve. Torej, kdo bi moral prevzeti odgovornost za izgube v bolnišnicah? Management bolnišnic ali tudi ministrstvo? Ali kdo? Imate bogate izkušnje kot na zavarovalnici in kot minister. Bom odgovoril z nekom drugim vprašanjem, pa sem razumel. Mi imamo v Sloveniji nekaj bolnišnic, ki nimajo nikoli izgube. To so predvsem specifične bolnišnice. Danes so vse splošne bolnišnice v izgubah.
Inštitut za invalide tlele na Linhartovi ni specifična bolnišnica. Ma pa dober menedžment. Ma pa zelo dober menedžment. Tam je Hočevar postavil super temelje, Cugelj to pele naprej in oni ustvarjajo 15% svojega prihodka od tujih pacijentov. To je bilo tudi z moje strani kliničnemu centru večkrat ponujeno. Tu ni bilo interesa. Tako da bi rekel, tu gre predsednica po moji oceni za deljeno krivdo. Torej za deljeno krivdo med ministrstvom in pa menedžmentom bolnišnic? Problem v Sloveniji je vodenje zdravstva. To je problem. Zdaj, gospod Vrhunc je bil kar nekaj časa še potem direktor oziroma vedi direktorja, ne, in je ustvarjal, ne on, ampak bolnišnica, kar visoke izgube. Iz 2 milijonov na 12 milijonov spomladi, torej za leto 2015. Koliko sem vas razumela z gospodom Vrhuncom, sta se dobro tudi vidva razumela in sodelovala, tudi gospod Vrhunc se je pohvalil s tem. Ste kdaj gospodu Vrhuncu rekli naj v bistvu malo bolje menedžira UKC Ljubljana? Morate vedeti, Vrhunca sem takrat kot minister jaz postavil. Ne? In mi dva sva imela, dokler sem bil minister, kar trde pogovore z vsemi direktori. Tudi z Mariborskim Gregorjem pa z drugim trde pogovore. Moje stališče kot ministra, predstavnika, lastnika slovenskih bolnišnic je bilo, da morajo poslovati z nulo. In to je v tistih letih, bi rekel, sorazmerno uspeval. Ja, trde pogovore, pa še danes se dobivam, ampak nimava več teh pogovorov. Če se še danes dobivata, nimate več teh pogovorov, ker ni ene drug več na tem položajih, ki ste bila takrat, ste se verjetno dobivala tudi v letih, ko so že bila znana afera v žilnih opornicah. Ali ste se tudi o tem, da je pogovarjala glede na to, da je v bistvu povečano stroški za material nekako tudi posledica izgub v UKC Ljubljana in po drugih bolnišnicah? Nisva se nikoli v žilnih opornicah pogovarjala z nobenim v slovenskem zdravstvu, se v tem nisem pogovarjal. Zdaj, poglejte, tu je sigurno to, kar vi pravite, en razlog. Sam mi imamo v slovenskem zdravstvu takih artiklov, pa med 600 in 700. Tega je ogromno. Zdaj, tu je nekaj izbilo ven, ne? In se s tem ukvarjamo. Verjetno je še kaj, to bi bilo treba še kaj drugega pogledati. Sam predsednica, problem na tem področju z mojega vidika je dvojen problem. Tem, ki ima tuji prodajalec, tuja firma, ne vem, zdaj rečva, ali na področju zdravil, ali na področju pripomočkov, kjer ima sam proizvajalec tudi svojo firmo v Sloveniji, tu bomo najdel manj problemov. Tu bomo najdel manj problemov. Tam, kjer imajo pa proizvajalci posrednike ali tujce ali Slovence, tusen, tu je več problemov. Ker je že ena stopna posredništva vmes. In tu so v glavnem te pogodbe narejene, da ima večino teh posrednikov prosto formulira cene na slovenskem trgu. Mi smo premajhen trg in premajhna država, da bi veliki proizvajalci vedno najdeli interes ustanoviti svojo firmo in da bi prišlo do direktne prodaje. Ja, svojo firmo ne ustanavljajo, imajo pa samo enega posrednika. Zdaj, ko ste omenili dva posrednika, poznate kakšen takšen primer, da sta dva posrednika in da je to ta problem, ko se cene v bistvu tudi dvigujejo? Ne, jaz nisem govoril o dveh posrednikih, mogoče sem bil narobe. Aha, okay. Posrednik je med direktnim proizvajalcem pa kupcem v Sloveniji. Je pa lahko tudi to, da naš posrednik kupuje še od kakšnega posrednika v tujini. Tudi to je možno. Poznate kakšen takšen primer? Ne.
Ne, pa sem jih slišal, zdaj le sem da spomnim. Tudi naše preiskovalke ne poznate, glede na to, da dobro spremljate preiskovalko? Ne, jaz sem slišal tiste imena firm, ki so bila na vaši komisiji omenjena, nobene firme ne poznam. Nobeno, teh ne. Firm, nobenega izmed teh, ki pač se ukvarja z žilnimi opornicami, tako ali drugače? Ne, nobenega, tudi nobenega nisem srečal in v vaši komisiji, ko poslušam, vi obravnavate ključno, diagnosticirate pojav 2012, 2013, 2014, tu se glavnem vrdijo časovne vaši dogodki. Takrat mene ni več bilo. Ja, vas moram popraviti, ne, naša časovnica je 2-3-2-16 in večinoma od, je pa to res, večinoma od 2-7 do 2-16, kajti takrat je začel veljati zakon o javnih naročilih in takrat so se pojavljale oziroma bile zaznane tudi največje anomalije, da ne, so bile tudi prej, vendar od takrat naprej tudi zakonsko določeno, kako more javno naročilo potekati oziroma da more potekati. Tako da spada to tudi v vaš mandat ministrovanja. In pa tudi v to, da je bil gospod Vrhunec, kar ste se sami javno zdaj pohvalili, da ste ga vi nastavili, torej v času tudi direktovanja gospoda Vrhunca v UKC Ljubljana in tudi gospoda Pivca, ki je bil direktor v UKC Maribor, kajte zajeli smo najbolj te bolnišnice. Predno preidem na naslednjo zadevo, samo vprašanje, kako ste vi postavili gospoda Vrhunca? Dejali ste, jaz sem ga postavil. Je bil je razpis. In ste ga vi predlagali, postavili, izvolili? Razpis je, in razpis jih je več javel. Ja. Minister ima pač to možnost, da, ker minister... Vsi člani sveta so večinama država. Jaz sem imel stalne stike z vsemi sveti po bolnišnicah, ker sem hotel vedeti, kaj se dogaja, kako vršijo svoj nadzor. Vsemi sem imel. In preko sveta sem dal soglasje, minister ima tudi možnost, ko svet izbere kandidata, pa ne da soglasja. Tudi to se je meni pripetil. Potem sedanja ministrica v bistvu laže, ko pravi, da nima možnosti preko sveta zavoda vplivati. Ali ste si vi vzeli prevelik vpliv? To pa ne vem, to pa vi presodite. Jaz ne bom to sodil. Ja, to, ko ste videli preko sveta zavoda, lahko marsi kaj se naredi, ne? Jaz sem to mal. Kaj pa, kako pa, poglejte. Možno je, torej. Poglejte, če bi tu sedel drug predsednik te komisije, bi tudi najbrž drugače vodil. Vsak ima nek svoj pristop. To je bil moj pristop. Ja, jaz sem sam prašen za mnenje. Torej, je možno preko sveto zavodov vplivati na izbiro direktorja in je možno preko sveto zavodov, ker ste vi, to vemo vsi, ne, da je, država ima večino v sveto zavoda. Ne? Jaz sem to... No, gospod Miklavčič, samo, torej, je možno, ker... Vi ste, torej vplivati na izbor direktorja največje bolnišnice v Sloveniji in je možno preko svetov zavodov vplivati tudi na poslovanje sveta zavoda konec koncev in na nadzor. Definitivno, ja pa definitivno. Poslušajte, se sem jaz predlagal vladi vse člane sveta, ki so zastopali interese države. Valjda sem vedel, koga sem predlagal. Še enkrat grem, znanje, treba imeti znanje. Znanje. Ker sam to ima svojo cenjo. Vse drugo je primanjkljaj. A ste vi predlagali tiste v svet zavoda UKC Ljubljana, kaj ti pravim še enkrat, postavili ste gospoda Vrhunca, ki je ustvarjal izgubo, ker smo ugotavljali tudi na preiskovalni komisiji, da je, če ne drugače, objektivno odgovoren za podpise pogodb, ki so prinašale torej tudi nepravilnosti na področju žilnih opornic. Postavljali ste tudi člane svetov zavodov. Ali ste postavljali poslušne ljudi ali strokovne ljudi? Strokovne. S čim ste to utemeljevali, oziroma lahko zdaj utemeljite, s čim je bil gospod Vrhunc strokovni direktor, oziroma strokovno usposobljen, da je bil direktor in pa člani svetov zavodov, da so bili res strokovni? Če bi mi sešteli v tem, kar vi govorite, finančne rezultate, ki so seveda odvisni od vrsto politike zdravstvene v Sloveniji, je bil Vrhunc eden, ki mu manjše zgube med vsemi direktorji. Torej, to je bila njegova strokovnost? Njegova strokovnost je bila njegove prejšnje zaposlite in poznavanje sistema. Strokovni, mislim, dokler sva mi dva strojni inženir je bil, ne, gospod Vrhunc? Ja, pa mislim, da še ima magistraturo iz ekonomije. Aha.
torej vplivanje preko svetov zavoda vam nekako ni bilo tuje, oziroma ste se tega posluževali tudi v drugih bolnišnicah ali samo v KC Ljubljana? Poglejte zdaj, kako bova midva to definicijo postavila, jaz bi težko rekel, predsednica. Jaz sem se s člani sveta sestajal, pogovarjali smo se o problematiki posamezne bolnišnice. Vi boste vedeli, da bi rekel tak klasični primer stalnega izgubarja, največjega izolska bolnišnica. Se spomnite leta nazaj. V letu 2009 izolska bolnišnica ni imela zgube. In jaz sem se praktično s tistim direktorjem pa s takratnim svetom dobival enkrat na mesec, ker sem si začel zadal, da tudi to zgubo razrešimo. Da ne bi zdaj izgledali, moram še to povedati, stare zgube je sklepom vlada pokrila, ker je pač vlada tista, država je lastnik in vlada mora pokriti zgube. Zdaj, kako jo to danes naredili, ne vem. Jaz sem takrat stare zgube do 2008 vse pokril. Torej ste vi v bistvu nekako isto naredili z izgubami v bolnišnicah kot sedanja ministrica. Sedanja ministrica z interventnim zakonom 136 milijonov pokriva izgube, ste vi podobno? Ne. Ne, koliko ste pa potem pokrili izgube, iz česa? Rekli ste, da se vse izgube za nazaj pokrili. Ja. Mene zdaj zanima, ker pač bi rada, ampak ker ste to omenili, me zanima, kako ste vi kot minister to uredil. Zdaj, tlele me ne držati za besedo, ampak bom mečken mi je spomina išlo, pa sem dva dni nazaj gledal, pa zdaj ne vem. Veste, kaj se je zgodilo? V letu 2008 je Zavod za zdravstveno zavarovanje delal en poračun z kliničnim centrom. In je 30. decembra koncem leta nakazal, če se prav spomnim, ogromen znesek, mislim, da je bilo blizu, ne me za besedo drža, 20 milijonov evrov. In ko je ta znesek preletel zadnji dan na račun in ker imamo v javnih inštitucijah bilanco 1. januar 31. december, je v tistem letu po tisti zakonodaji klinični center, mislim, da je plačal 16 milijonov davka. In je denar iz zavarovalnice prišel nazaj v proračun. In ko je se to zgodil, samo jaz s finančnim ministrom nekaj sestankov in razgovorov sem rekel, lej, tole so naredili napako, tole se je zgodil, dajmo to poravnati. In sem iz sklepom vlade dobil na razpolago ta sredstva. Za vsako bolnico je bila ustanovljena posebna komisija, ki je pregledala vse račune, vse finančno poslovanje, da je ugotovila za nazaj točnost računovodskih finančnih prikazov, kakšna je izguba in iz tega se je to poravnalo. Zdaj izgube torej v bolnišnicah so rasle, pa tudi prej so že bile tudi pod vašim ministrovanjem, ali ste so se pojavljale torej ne izgube kot takšne delno. Ja, v UKC Ljubljana ste sami povedali 2 milijona izgube, gospod Vrhunc pa potem nadaljeval s tem, ampak na sami preiskovalni komisiji so nekateri iz UKC Ljubljana, gospod Uran recimo iz nabave, ki je bil vodja nabave pod gospodom Vrhuncom, dejal, da so imeli izgube tudi zato, ker so preplačali oziroma ker so nabavljali preveč materijala oziroma prekoračili nabavne vrednosti po pogodbah, da se niso kaj preveč glede tega obremenjevali, pa tudi glede znižanja cen se niso kaj preveč ukvarjali nekje do konca leta 2014. Zdaj, ali ste vi kot minister, prej ste dejali, da ste se trdo pogajali tam, kjer je bila država pač kupec, ste direktorjem bolnišnic in pa predstavnikom v svetu zavoda rekli, da naj se trdo pogajajo tudi oni za znižanje cen materijala? Predstavniki svetov zavoda niso imeli nikoli možnosti, da bi se pogajali. To ni niti po njihovi nalogi. Njihova naloga je kontrola. Sem pa striktno naročil vedno direktorjem znižanje stroškov. Znižanje stroškov je bila permanentno
Ko sem imel jaz sestanek kot minister z direktorji, je bila vedno prva točka znižanje stroškov in poslovanja. Kakšno pa so bila vaša navodila? Navodila so bila pregledati vsak strošek, biti racionalen pri nadurah, biti racionalen, to so bila navodila. Torej, biti racionalen zdaj pri nadurah, to je pri kadrih. Kaj pa pri materialu? Gospod Vrhunc, v času gospoda Vrhunca, v času vašega ministrovanja, ki ste dali takšna navodila, o katerih govorite, je prihajalo do preplačil materijala, tako kot ste rekel, več materijala je, ampak zdaj govorimo tudi, da ne bomo prezašli v žilnih opornicah, ki je nekako vzorec, lahko temu rečemo. In tukaj je prihajalo do preplačil. Ali ste kdaj torej pozvali konkretno k znižanju cen materijala k trdim pogajanjem, ker vi ste sami rekel, da ko ste vi bila država kupec, ste se vi trdo pogajali. Da, na vsakem sestanku so to nalogo direktorji dobili. Samo prosim, dejva samo eno stvar precizno razčustiti, da ne bo posplošno, da smo čist točni. A ne? V mojem mandatu 2008-2009 so bili suficiti v slovenskih bolnišnicah. Presežek prihodkov nad odhodki. In sicer v letu 2008 29.601.715, v letu 2009 11.062.000 suficita. Takrat je bil Vrhunc šele prvo leto direktor. Ja, pa kakšni učitelj ste pa bili, da je potem v naslednjih letih takšno zgubo ustvarjal tudi ne, na področju materijala? Ne mene potiskati v obdobje, ko nisem bil več minister, niti nisem imel kompetenc, niti neodgovornosti. Vi govorite o opornicah 2012, 2013. Ne, gospod Miklavčič, od 2-3 dalje, največ 2-7 do 2-16. Prosim vas, pol, ki ste to dobro preštudirali, koliko so bile preplačane žilne opornice v letu 2008, ko sem, ali pa 2009, ko sem bil jaz minister. Ja, boste prebrali mestno poročilo, boste slišali na mestnem poročilu, ker ste splenili preiskovalno komisijo, veste, da so bile tudi do petkrat preplačane. Ne? In v letu 2008, gospod Miklavčič, je eksponentno narasla tudi dobava žilnih upornic v UKC Ljubljana pod vodstvom katetrskega laboratorija gospoda Zormana. Se je bilo tudi storitev več upravljenih? Ja, koliko več? Gospod Miklavčič, ne, ni bilo veliko več. Porabljenih je bilo okoli, bom rekla, 500, pa še tisto nežilnih upornic, 2,3 pa na enega bolnika. Ne? Zdaj, gospod Miklavčič, vi pravite, da, torej, da ste dali navodila, naj se znižajo tudi, torej stroški naj se spustijo, ne, v bolnišnicah naj ne ustvarjajo. Torej, mene zanima, kakšen je vaš pogled na korupcijo v zdravstvu? To je pa težko vprašanje. No, mislim, da ni tako, ne? Je, ko bo dokazana prva, pravnomočno dokazana prva korupcija, jo bom lahko komentiral. Ko bo prva pravnomočno dokazana korupcija, jo bom lahko komentiral. No, jaz bi rekla takole. Jaz upam, da tudi iz mestnega poročila, ker pač gremo tudi na znanitve kaznivih dejanj v poročilo za več fizičnih in pa pravnih oseb, jaz upam, da se bo zganilo tudi SDT in pa NPU, ampak mene zanima, kakšno je vaše mnenje o korupciji v zdravstvu. Ne govorim o pravnomočnih obtožbah, sodbah in tako naprej, ampak o korupciji v zdravstvu, o kateri se danes veliko govori tudi na naši preiskovalni komisiji. Ko sem bil na zavodu, ko sem bil minister, nisem prišel do nobenega 100-procentnega dokaza, da bi lahko trdil, da je bil nekdo koruptiven. Če bom zdaj povedal, bom ugibal ali bom koga užalil ali koga prizadel, ne vem. A veste, v korupciji v zdravstvu, to se je pisalo, bi rekel, nemogoče tudi stvari. Gospa predsednica, vi dobro veste, da so bile nekaj let nazaj, da je 500 milijonov evrov korupcije v slovenskem zdravstvu. Za vse pripomočke, ki se kupujejo, damo pa 600 milijonov. Ne gre skup. Ne vem, jaz težko odgovorim na ta vprašanje. Jaz nisem zaznal nobenega govora, je pa veliko. Torej, vi niste nikoli prišli v stik s kakršnikoli, bom rekla, dejanjem ali šemarkoli, ki bi temeljilo ali pa napeljevalo na korupcijo v zdravstvu? Ne. Vi sami nikoli niste, recimo, delovali koruptivno?
Kako? Ne, jaz vas vprašam. Ne. Ne. Ali ste kdaj na poklic, na klic kateregakoli zdravnika ali pa kogarkoli recimo sprožili določena finančna sredstva ali pa posredovali kje, da so se finančna sredstva pač znašla tam, kjer so se morala? Ja, se to, to je tista izjava dr. Žormana, ki me je prosil, ki je prišel k meni, takrat je imel klinični center, ko je 25. v mesecu zmanjkal denarja za stente, pa je pa teden ni bilo stentov. Pa je pa prišel en infarktni bolnik, pa ga niso zdravili. In takrat je Zorman k meni prišel, kar je tudi na tej komisiji povedal, ker sem bil predsednik sveta in takrat sem ja urgiral, prosil vodstvo kliničnega centra, pa dejte, pa dejte eno do konca meseca, pa te pol videli, kaj naresti, kaj bo človek umrl. Teh primerov ne sem takih, sem imel v tej moji praksi kar nekaj. Pa, a vi verjamete, da v bolnišnici UKC Ljubljana v tistem trenutku, ko je prišel infarktni človek, ni bilo enega stenta na polici? Če je bil infarktni človek, je to urgentno 24 ur, gospod Miklavčič, ne se hecati, potem je ta bolnik že tako umrl, predno ste vi uredil denar. Tako da mene zanima, zakaj ste takrat posredovali na pobudo gospoda Zormana, ker to je za lase privlečen izgovor, da je bolnik bil infarktni in bilo treba takoj urediti stente. Zdaj, da bova, a so stenti bili na policiji ali ne, to ne vem, to nisem kontroliral, pa nisem šel niti na policijo gledati. Meni je takrat prišel dr. Zorman, da zaradi omejitve ne more več ta mesec uporabljati. In jaz sem takrat prosil direktorja, mislim, da je bila takrat gospa Miklavčič, ali kdo je bil, mislim, da je bila ona, dajte, no, pa v te drug mesec videli, kaj je, ja, to sem naredil. Ste imeli, če pravite, še več takšnih primerov, lahko katerega poveste, da ste podobno urgirali? Urgirali smo par stvari, ko nekaj ni bilo v Sloveniji, vem, da sem bil jaz, jaz sem imel zelo dobre kontakte z ministri, zelo, takrat je bil v Avstriji minister, gospod Štajer, sva redno dobila, pa sva se dobro, pa vem, da mi je tudi v enem ali dveh primerov smo nekaj prosili, pa smo si sposodili, pa vrnili, pa intervenirali, če je kje bil kakšen zastoj. Tudi pri zdravilih je bil zastoj, ker smo stiskali s cenam, pa so se kakšni dobavitelji za manjšo serijo odločili, da ne dajo več, pa sem interveniral, pa se spomnim, da je bil tudi enkrat s Krko problem, da ga zdravila ni bilo, pa sem interveniral, jaz sem. Pa te intervencije, to se vam je zdelo prav, oziroma, bom rekla, ali so bile tu tudi kakšne druge koristi, ali sem, zakaj ste to, takšne intervencije se posluževali? Če ste me dobro poslušali, za mene je bil vedno prva stvar pacijent, ne? Pacijent je bil. Kaj pa vi rečete danes, ko, ne vem, A-kanal pa Pop TV zbirajo denar za neke otroke, da grejo na operacijo. A to ni intervencija? Kaj pa je to? Takrat je bil pač tak dogodek, da se ja ne bi kaj poslabšal stanje, kar sem vedel, zmogel sem naredil vse, kar je bilo v moji moči v korist zavarovanca in pacijenta. Se vam to zdi normalno, da moreš posredovati, ali pa da je zbiranje za maško, recimo, tudi to? Prosim? Ali se vam to zdi prav in normalno in to v Sloveniji tako tudi poteka, da zdravnik pokliče ali kdorkoli pokliče in potem nekdo, ki pač ima veze, urgira in se denar dobi? To je pravilni postopek? Ni pravilni, pa to se v celi Evropi, posod se to dogaja, po celemu svetu imate donatorske akcije, zdaj s tem se jaz ne bi obremenjal. Fajn bi bilo, če problem je v tem, da v slovenskem zdravstvu in sploh v zdravstvu nikdar ne bo dovolj sredstev. Nikdar. Nikdar. In pa pride do takih donatorskih, unih, spodevalnih, vsej donirajo. Ne vem, jaz sem v Lions klubu, pa stalno nekaj doniramo. Pa sem ponosen, sem vesel, da lahko to naredim, če kaj doniramo. Ne vem, tako je bilo. Tako sem naredil, ni mi žal. V medijih se nenehno govori, koliko procentov, koliko denarja naj bi šlo zaradi korupcije v zdravstvu in tudi preplačanega materijala, bom rekla, kar skozi okno, no? Da se vrže stran denar.
Kaj vi menite o teh številkah, oziroma kaj vi menite, koliko denarja bi se dalo privarčevati v zdravstvu zaradi preplačenega materijala ali pa zaradi korupcije? Poglejte, ta vaša definicija, preplačani material, se strinjam. V mnogih primerjih je material preplačan, ker pač te, ki ga nudijo, iščejo največji zaslužek. Ali gre tega denarja še kaj v druge koruptivne namene, ne vem. Nimam dokaza, da bi ga lahko povedal. Se pa strinjam z vami, da je marsikaj preplačanega. Naš problem je, predsednica, majhen trg. To je naš problem in še bo naš problem in to moramo plačati. Kljub nečemu, kar smo pa redki v Evropi, redki, je to, predsednica, da je Zavod za zdravstveno zavarovanje že pred mano, prej, vedno, dvakrat, trikrat na mesec poravnava račune. To ni ne v Avstriji, ne v Nemčiji, ne v Španiji, nikjer tega ni. Tako promptno, kot naš slovenski zavod plačuje račune, ga ni v Evropi praktično. Zdaj, kakšna je cena, koliko je realna cena, je drugo vprašanje. Ampak ta likvidnostni postopek, imamo sosedne države, ki je rok plačila leto dni. Zdaj to veste najbrž, ne? No, to zdaj prvič slišim, ne? Ker dobavitelji kot in pa multinacionalke so povedali, da je v Sloveniji najslabši oziroma najdaljši rok plačila računov. Tako da to zdaj, da sosednje države, zdaj ne vem, kjer mislite, Hrvaško ali Bosno, ki sicer ni naša sosednja, ampak Italija ali Avstrijo, leto dni, jaz težko verjamem, da bi kateri dobavitelj zdržal leto dni plačila teh računov. Tako da, niste me poslušali. Ja, jaz sem vas, no. Ne, vi ste rekli, da je plačilo računov v tujini. Strani zavoda do izvajalca. Ja, ampak to potem je tudi... Od zavoda do izvajalca. Čakajte malo, če zavod ne plača izvajalcu, tudi izvajalec ne more plačati dobavitelju, ne? Da. No, potem gospod Miklavčič ne. Povezava. No, pa ni leto dni, je pa pol leta, recimo. Zavod plača bolnici. Kako pa bolnica vodi finance, pa plačuje svoje obveznosti naprej, je drugo vprašanje. Ko sem bil jaz minister, so redno poravnavali. Redno. Ni bilo teh zaostankov. Zdaj so zaostanki. Ne vem zakaj. Ne odgovarjam. Ja, zdaj vi, torej ocene, bom rekla, teh koruptivnih dejanj ali pa korupcije v zdravstvu, torej nekako ne poznate. Preplačevanje materijala, pravite, da je tudi definicija tudi, oziroma da se moramo sprijazniti, da smo majhen trg. Kako pa komentirate potem to, da recimo žilne opornice, ne? Je zasebnik, ki ima manj operativnih posegov, plačeval po nižjih cenah kot UKC Ljubljana, ki ima več teh posegov? Slabo pogajanje. Kdo? Javna inštitucija. Ja, zdaj, javne inštitucije pa pravijo, da jih omejuje zakon o javnem naročilu. Ni res. Jaz sem on kot minister velik javnih razpisov. Niti eden mi ni padel. Niti eden mi ni padel. Ja, pa ste, kako ste se pa pogajali za cene, ki so bile primerljive s čim? S katerim trgom? Evropskim. A vi ste pa poznali evropske cene oziroma evropski trg? Za tiste stvari, ki jih je ministrstvo razpisvalo, sem šel vedno prej vprašati. Vse sem vedel. Za CT sem vedel, za 5CT sem vedel, za rentgenske aparate sem šel vprašati ministre. Sem jih vprašal, smo sedeli skupaj, koliko ste pa vi plačevali, mi daš. Tle sem dobil orientacijo, vedno. Gospod Miklavčič, v času vašega ministrovanja so povedali tudi direktori bolnišnic, niso vedeli za cene žilnih opornic ali pa materijala znotraj Slovenije. Torej, vrhunc ni vedel za ceno žilne opornice pri Pivcu v Mariboru. Kako komentirate to? Vi pa ste vedel za cene po evropskem trgu. Jaz nisem govoril o žilnih opornicah. Ne, govorimo pa o materijalu. Se tudi lejte, gospod dejva vprašati Pivca pa vrhunca vprašte, ki sta se dobila saj enkrat, dvakrat na mesec na mojemu sestanku, zakaj ga ni to vprašal. Ne vem. Ja, pa gospod Miklavčič, vi ste bili minister. Če ste vi kot minister, jaz zdaj to tako razmišljam, ne? Če ste vi kot minister, ko ste šli v pogajanja kot naročnik od država, poklicali druge ministre, se pozanimali, kak je evropski trg, ne? Da.
Kako potem niste, bom rekla, uredili zadev na slovenskem tržišču tako, da bi bolnišnice med sabo vedele za cene? Zdajšnja ministrica je, bom rekla, uvedla nek registr teh cen različnih odžilnih opornic in tako naprej. Zakaj potem znotraj Slovenije vi v mandatu 2008 do 2010, ki pa ni bilo treba nobenega zakona, v bistvu, no, niste uredili tega, da bi bolnišnice med sabo vedele za cene in bi bil material v bolnišnicah oziroma cene naprej? Kdor je hotel vedeti, je to zvedel. Kdor je hotel vedeti, pa vprašati, pa moj interes, je lahko to zvedel. V teh cen ni bilo nič skrivan. Ne v Mariboru, ne v Celju, ne v Gorici, noben ni skrival, če se jih vprašal. Nobeden ni skrival. Če so hotel, samo za nabave v javnih zavodih je odgovoren management, ne minister. Jaz ne nabavljam obvez. Ne, vi ste odgovorni za navodila, ki jih dajete menedžmentu, ker prej ste sami povedali, da ste dali navodila menedžmentu, da naj zmanjšujejo cene storitev oziroma tudi s tem posredno jaz predvidevam tudi cene materijala. In če ste vi dali takšne navodila potem in nastavili ste direktorja UKC Ljubljana, gospoda Vrhunca, ki je tu na tej parlamentarni preiskovalni komisiji povedal, da ni vedel in da ni bilo možno vedeti, kakšne so cene materijala v UKC Maribor. Kako potem to komentirate? Torej, gospod Vrhunc, nesposoben direktor in gospod Pivc. Ne, to sta bila dobra direktorja, oba dva dobra direktorja. Vi morate imeti drugo situacijo v vidu. Vi te cene obravnavate v nekem trenutku izjemno finančno zaostrenega položaja v slovenskem zdravstvu. Se strinjava? Ne, in pa boste naprej povedal. Naprej bom pa povedal, da takrat sem jaz bil minister, ga ni bilo takega. Torej, finančno stanje je bilo rožnato in ja se vedem. To pomeni, da smo lahko tudi v tistem času 2008-2010 preplačevali žilne opornice, ker je bilo toliko denarja, da ni bilo čisto vseeno, kakšne so bile cene materijala v slovenskih bolnišnicah. Ne mi to v usta polagati, lepo prosim. Ne, to jaz vas vprašam, ali takrat je bilo potem denar, je bilo vseeno, koliko denarja kam gre, ali vendarle ne? Če bi bilo vseeno, koliko kam denarja gre, ne bi bilo plusa. Ne bi bilo plusa. Ampak management bolnice za nabavo obvez, pa filmov, pa ne vem kaj v celski bolnici je odgovoren, celski management in njegove službe in ne jaz. Kaj pa v Ljubljani? Tudi ljubljanski management. Isto. Vi ste ga pa nastavili, gospoda Vrhunca. V mojem mandatu te zgube ni bilo. 2 milijona ste sami povedali. Ja, ampak to je... Potem je pa rasla na 12 milijonov do leta 2015. V tistem, jaz sem ga postavil, sem bil z njim samo eno leto. Samo eno leto. Danes ga je pa, ne vem, 80. Ja, se pravim, se danes je še hujša zadeva, ampak to je raslo eksponentno v bistvu. Ampak dobro, pustimo, zdaj to vi ste povedali, bil je menedžment. Zdaj je problem v slovenskem zdravstvu, dajmo malo objektivizirati tudi stvari. V tem trenutku je problem osebnih dohodkov. Osebni dohodki rastejo na osnovi pogajanj, ki so, osebni dohodki rastejo, cene pa za 3%. Ne? Vi pa veste, da je v bolnišnični dejavnosti, je od vseh prihodkov bolnice je 60% izdatkov gre za osebne prejemke. Ja, jaz se strinjam z vami, da cene osebnih, torej da denar, ki je potreben za plače, da ljudje razumejo, da rastejo in da je bilo sprostitev teh varčevalnih ukrepov, s tem se strinjam, tudi povedali smo že, koliko je to letno, ampak pokazali pa se je tudi, ne samo na tej preiskovalni komisiji, tudi drugod, da je pa so tudi cene materijala tiste, ki slovenskim bolnišnicam, bom rekla, dvigujejo izgube. Ne? Ja. Ni samo tisto, da gre na kadrem, pa gre tudi na cene materijale. In zdaj, da. Jaz sem razumela vas, da pač... se strinjava. Ja, v vašem mandatu pač je bilo dovolj denarja in jaz ne vem, ali takrat, ali... No, zdaj pa vprašanje, ali vi kot direktor zavoda zdravstvene zavarovalnice, no, ste kdaj želeli oziroma ste imeli to možnost, da ste, glede na to, da ste bili plačnik storitev, tudi preverjali, ali so bile te storitve prvič upravljene, ali je bila storitev dovolj plačana oziroma koliko je bilo razmerje, da je cena storitev, v ceni storitev bilo vključen tudi material, koliko je to vplivalo na ceno storitve? Tu je
šibkost sistema bila pod mojim vodstvom in ta šibkost sistema obstaja še danes, predsednica. Mi smo vršili kontrole, definitivno. Kolikor se je dal, je zavod vršil finančne kontrole. In takrat je bila storjena, zdaj ne vem, kdaj je ena napaka, ker je bila ukinjena pogodbena kazen. Takrat je politika, zdaj se ne spomnim, kdo in kaj je ukinil. Prej je imel zavod možnost, če najdu napačno, da je dal še pogodbeno kazen. Pa je bilo pa to ukinjen, spoloha samo po računu tist, kar je bilo narobe. To je bilo za mene narobe narejeno, ampak dobro. Mi smo kontrolirali račune, ampak poslušajte, zdravstvene storitve se stroškovno gledano zaradi novih zdravil, nove tehnike, novih pripomočkov praktično mesečno menjajo. Z vsako novo metodo, ali je dražje, ali je cenejše, to se mesečno menja. In zato je tu hiba, ker bi se upal trditi, da nimamo v tem trenutku v Sloveniji realnih cen za vse storitve, ki se dogajajo. Gospod Miklavčič, dajte mi odgovoriti na vprašanje, ali ste vi takrat, ko ste bili direktor, želeli, ali ste imeli, ali pa bi želeli imeti, če niste, seveda, aktivno vlogo kot direktor oziroma kot zavarovalnica pri pregledu, pri kontroli porabe davkoplačevalskega denarja? Da, imeli smo kontrolo, mi v zavodu in računsko sodišče nad nami. Torej, vi ste kontrolirali, ste rekli, račune? Da. Pogodbene kazni so bile? Da, nekaj časa pa so bile ukinjene. Ja, gospod Fakin je včeraj rekel, da je izdal kar nekaj pogodbenih kazni. Mogoče se je spet uverili, to ne vem. Okay. Ali ima kdo člano kakšno vprašanje? Aha, gospa Muršič, izvolite. Samo se upravičujem, gospod Miklavčič, zdaj vas prosim, če se izklopite, pa potem odgovarjate. Ja, hvala lepa, predsednica, za besedo. Sicer sem se želela vključiti med pogovori, ampak sej, bom navezala tako, da bom prišla tudi do tega odgovora, ki pač me muči. Ne? V bistvu začela bom z tem, ko smo govorili, kakšni morajo biti pogoji za imenovanje direktorjev. Tu bo zgolj moje razmišljanje. V bistvu vi ste rekli, da je finančni rezultat pomemben za imenovanje nekoga na funkcijo. To vsekakor vsi vemo, da to ne more biti, kajti finančni rezultat posameznega zavoda se ugotavlja takrat, ko je nekdo že na funkciji, eno leto dela na tej funkciji in šele kasneje lahko ugotavlja finančne rezultate. Strokovnost se lahko ugotavlja na podlagi drugih kriterijev, tako da tu moram res demantirati to vašo izjavo in me malce bega vaše razmišljanje. Še bolj me pa skrbi tudi to, da ste pač omenili, da nekatere bolnišnice nimajo dolgov, zdravijo pa tuje bolnike. Jaz mislim, da slovensko zdravstvo in slovenske bolnišnice morajo zdraviti slovenske paciente. To je dejstvo. Da v bistvu lahko potem se ustvarjajo čakalne dobe za naše paciente, sprejemamo pa tuje paciente, za mene nesprejemljivo, zato me zanima vaš pogled na javno zdravstvo v Sloveniji, kajti vsekakor menim, da slovenski pacient mora biti prvenstveno obravnavan in čakalna doba, bom konkretno rekla, v Soči ne more nastajati, sicer ne vem, kakšne so, ne more nastajati zaradi tega, ker so v obravnavi tuji pacienti. Navedli ste, da v vašem mandatu ni bilo čakalnih dob. Jaz bi mogoče od vas želela konkretno, kaj ste naredili takrat, zakaj ni bilo čakalnih dob in kaj predlagate sedanjemu vodstvu oziroma sedanje ministrici, da se nauči iz vašega znanja, ki ste ga pač navedli. Zdaj upam, da ne bom predolga, sicer vidim, da se zabeležite, v nasprotnem primeru bom pa še ponovila vprašanje. Zanima me tudi vaše osebno mnenje, ali menite, da je, ker pač govorimo o žilnih opornicah, šlo se strani vodstev za gospodarno ravnanje z javnimi sredstvi pri nakupu, se pravi, žilnih opornic.
Naslednje vprašanje bo se nanašalo na vaše ministrovanje, se pravi v času 2008-2010. Navedli ste, da ste imeli dober tim na ministrstvu, da ste imeli veliko znanja. Zanima pa me, ali ste kdaj kršili zakon o javnih naročilih v času vašega mandata. In še eno vprašanje, mislim, da bi sicer bi še jih lahko bilo več, ampak mogoče v nadaljevanju. Zanima me, ali ste v času, ko ste bili minister, imeli kakšne neposredne stike z dobavitelji kakršnega koli materiala. Res pa je, da smo do sedaj vsakega izmed zaslišanih tudi spraševali o premoženskem stanju. Zato mi dovolite, pa naj ne bo to izgledalo kakorkoli drugače, ampak vse vaše predhodnike smo vprašali, ali imate odprte kakršnekoli račune v tujini, ali razpolagate za kakšno in oziroma s kakšnimi nepremičninami razpolagate in ali imate kakšno nepremičnino ali premično premoženje v tujini. Toliko za enkrat, v nasprotnem primeru se še bom kasneje oglasila. Hvala. Gospod Miklavčič, da bi vas prosila za odgovore, da se priklopite na mikrofon. Če pa ste katero vprašanje spustili, bo gospa Muršič še enkrat vam postavila. Izvolite. Nisva se razumela, jaz se z vami strinjam. Ne morem preverjati finančno usposobljenost nekoga, dokler to ne dokaže. To najbrž se nisva razumela. Vi imate prav. Poglejte. Eno stvar samo za razmislek. Problem slovenskega zdravstva, zlasti vrhunske, je v tem trenutku v primerjavi z zgodovino, je problem ta, da naši zdravniki črpajo iz populacije 2 milijonov. To je neke vrste lahko tudi stagnacija. A veste? UKC v bivši Jugoslaviji je črpal pacijente, zahtevne, seveda nenormalne, zahtevne, so prihajali iz populacije 20 milijonov. Ne vem, vi se boste spomnili tiste atraktivne mikrokirurške operacije žal pokojnega mojega velikega prijatelja, profesor Marka Godjena, ki je roko seštuko, ki jo je mašinal. Takega primera, bi rekel, ali pa drugih, tu je en problem. Zato je moj pogled na nadaljni razvoj zdravstva v Sloveniji specializacija in odprtost. Odprtost. Če bi bil jaz, poslušajte zdaj to, kar zdaj poslušamo, srčne operacije otrok. To je hudo. To je hudo, ampak mi se moramo zmeniti, jaz bi predlagal, da bi se začeli pogovarjati, da bo neke vrste zdravstvene zahtevne, zdravstvene posege bomo upravljali na Dunaju, neke v Milanu, neki bomo pa za avstrijski, italijanski, hrvaški trg, tist, kar smo mi dobri, upravljali pri nas. Ker tudi slovenska medicina je na posameznih področjih izstopajoča v evropskem prostoru. In tu more priti do delitve dela, ker je medicina, medicinska znanost, po mojem pogledu, se tako specializira iz dneva v dan, da je to na vseh področjih, v tako majhni populaciji, smo mi praktično nemogoče pridobivati izkušnje in financirati. Smo premajhni in tle bi mogli biti mi odprti. Zdaj, to, kar je v inštitutu za univerzitetni inštitut za rehabilitacijo invalidov, to, kar sta Hočevar pa Cugelj s tujimi pacijenti prepeljala, jaz to štejem za pozitivno. Jaz mislim, da gre tu predvsem za eno vrsto dejavnosti, ko gre za poškodbe iz vojnih področij, a ne? Tega pri nas v Sloveniji ni, tako da ne vem, oprostite, ne bom trdil, ampak zaradi tega slovenski pacijenti ne trpijo. V kliničnem centru
Poslušajte, kaj bi bilo lepše, razumete, da bi imeli eno pogodbo, pa da bi naši zdravniki, tako so včasih hodili v Kuvajt, pa se tam nekaj naučili, ali pa da bi neki pacijenti sem prišli, pa bi na mest, da gre, da grejo delati privatnikom, pa bi delali v UKC-ju, pa bi UKC imel z tega nek prihodek, nova znanja, nove izkušnje. Tudi jaz to bi rekel, če bi imel to možnost, bi to podpiral. Mi moramo biti odprti, ne moramo se zapirati sami v vase. Jaz podpiram javno zdravstvo absolutno, definitivno, izključno na področju bolnišnične dejavnosti, me pa koncesionarji v primarni osnovni zdravstveni so del javnega sistema, me ne motijo nič. Tako da tu drugač pa definitivno usmeritev v javno zdravstvo. Sam dajmo reči samo eno tako, bi rekel, prispodobo, da razmišljava. Nisem še slišal pritožbe čez Medikor. Nisem slišal pritožbe čez sanatori Bled. Nisem slišal pritožbe čez Bitenc kirurgija. Nisem slišal pritožbe čez zdravje. Sam v razmislek. Se pravi, to, kar imamo, funkcionira. Ljudje so zadovoljni. Sam v razmislek, če bi to rekla. Bi se prosila, če se lahko sredotočimo na odgovore, gospod Miklavčič, glede ja, na čas. Prav. Žilne upornice, jaz nisem se nikoli z nobenim srečal, če ste me hoteli to vprašati, nikoli se nisem z nobenim srečal, noben jih men prišel, noben ni nič ponujal. V javnih razpisih, jaz se ne spomnim, da bi mi kakšen razpis, ko sem ga delal na ministrstvu, padel, tega se ne spomnim, niti ne, da bi bil. So bile pa pritožbe, so bile na državno revizijsko komisijo, se jih spomnim, pritožbe pri ORL kliniki, ampak do zdaj, kakor mi je v mojem spominu, je državna revizijska komisija potrdila to, kar je rekel ministrstvo, samo zelo dobre ljudi na tem področju, so to dobili. Mislim, da zakona o javnih naročilih ne, da bi vedel, nisem kršil. Z dobaviteljev nisem imel stikov, kar zadeva pa moje premožensko stanje, sem pa ta vprašanje tudi pričakoval, pa sem vam prinesel predsednica, če v te dal ali razdelil, Komisija za preučevanje korupcije z datumom 10.4.12, ko sem zaključil moj mandat, pravi, Komisija je postopek nadzora nad vašim premoženskim stanjem 9.3.2012 zaključila. Ni bilo pripomb, tle piše, da sem bil slučajnostno izbran, da so me vse pregledali, niso imeli nobenih pripomb, imam stanovanjsko hišo v Ljubljani, imam vikend v Piranu in sem z ženo skupaj, da na kdo rekel, polovični lastnik enega plovila, ki je bil tako predmet obravnave na vaši komisiji. In ženomava vsak po 40 let delovne dobe, v teh sem imel tudi nekaj služb, kjer sem bil zelo dobro plačan, boljše kot minister. Ja, najlepša hvala. Tole vam bom dal, pa Gospod Miklavčič, prosim, če sklopite mikrofon, ja, da lahko gospa Muršič izvolite. Jaz samo eno razmišljanje, ker sem vas vprašala v zvezi z vašim ministrovanjem na ministrstvo. Jaz moram reči, da Računsko sodišče je izdalo poročilo izzivi vseh teh zadev in na ministrstvo za zdravje je bila zaznana kršitev zakona o javnih naročilih, zato sem vas tudi vprašala. Ministrstvo je prevzemalo obveznosti, ki niso bile predmet pogodbe oziroma so se sklepale pogodbe, ne da bi bil predpisan postopek oddaje javnih naročil. Zgolj toliko sem želela, to je bilo v letih 2007, 2008, 2009, bolj v razmislek nad strokovnimi ljudmi v sami instituciji, tako da zgolj samo to. Hvala lepa. Najlepša hvala. Ja, izvolite, gospod Miklavčič. A piše tle, tega nisem zasledil konkretno, v katerih primerih vi ste... Ne,
A ne piše, vi ste letnice naslovili, jaz se jih ne spomnim. Gospod Ljubljana Blizak, malo izvolite vprašanje. Hvala lepa. Zdaj samo na hitro en komentar glede zdravstvenega turizma oziroma teh idej. Tukaj je treba povedati, kar se tiče Soče, torej naši ljudje težko pridejo na Sočo zaradi tega, ker pač nimajo toliko kapacitet, da bi jih lahko vzeli, ker so kapacitete tudi zapolnjene s tujci. Vendar ne bi o tem naprej, ker to ni predmet današnjega, torej današnje seje. Bi pa to povedala, to se pravi nedvomno, se je ugotovilo tudi na tej komisiji, da so materiali bili preplačani in tukaj so določeni, lahko rečemo skoraj, da utemeljeni sumi korupcije zaradi povezav zdravnikov, ki so se odločali pri tem, kaj se bo nabavljalo z dobavitelji in ker so prejemali določene ugodnosti prav strani teh istih dobaviteljev. Tako da nedvomno te sumi obstajajo, upam, da se bo tudi v postopkih teh kazenskih ovadb potem ugotovilo in tudi sprocesiralo končno te postopke do konca in da bo kdo odgovarjal za to. Dejstvo pa je, da se je že v času, po moje, ko ste bili tudi generalni direktor Zavoda za zdravstveno zavarovanje Slovenije, da je bila ta afera z operacijskimi mizami, kjer se je ugotavljalo nekaj podobnega. Torej, skratka, ali ste potem kot direktor Zavoda za zdravstveno zavarovanje Slovenije ali pa kasneje kot minister karkoli naredili v zvezi s tem, da bi se te povezave, torej, ki seveda ustvarjajo pogoje tudi za korupcijo, torej, da bi se to preprečilo, ker nedvomno sumi na vse te stvari obstajajo. Dejstva so bila, da gre za preplačila, tako pri operacijskih mizah in verjetno tudi na drugih področjih. Torej, ali so bili, kot prvo vprašanje imam jih več, torej, če ste kakršnekoli ukrepe v svojem mandatu na prvi ali pa na drugi funkciji v zdravstvu naredili, da bi se te vezi, torej, da bi se jih presekalo in da bi se to korupcija pravzaprav onemogočilo. Najprej to, prosim. Najlepša hvala za vprašanje. Gospod Miklavčič, izvolite za odgovor. Ko govorite o korupciji, je vaše mnenje to. To je vaše mnenje. Da pa vi povezujete funkcijo direktorja ZZZS z nabavo operacijskih miz. Pa kaj pa ima zavod z nabavo operacijskih miz? Nič. Ni bil ne razpisodajalc, ne nabavi, nič nimal s tem. Ne morem. Mislim pa, da sem veliko ukrepov poduzel, da so se zmanjšali stroški, zato sem lahko tudi danes govoril o pozitivnih finančnih rezultatih za to obdobje. Zavod ni imel nikoli izgube. Nikdar, nobeno leto. Jo imel prej, jo ni imel v mojem mandatu in jo ima zdaj. Pri meni ni imel nobene izgube. Tako da je bilo ukrepov veliko, kako, kaj je treba narediti, je pa zanimivo, da me nobeden niti ne vpraša, da bi kaj, koga še kaj zanimali. Ko sem šel po te podatke na Združenje zdravstvenih delovnih organizacij, da bi se mečkem pripravil za ta razgovor, so bili začudeni, za kva sprašujem. Najlepša hvala, gospod Julijana, sem želela dodatno. Seveda, ker tukaj gre za, lahko rečem, za čisto sprenevedanje, kaj sem vas pravzaprav vprašala. Jaz sem vas vprašala, da obstajajo dejstva, da do te korupcije prihaja. Mi smo jih sami odkrili na naši komisiji. V času, ko ste bili vi na teh funkcijah, je potekala najmanj ena afera, predtem že tudi določena afera z plenicami. To se pravi, dejstvo je, da so bili sumi korupcije, ki so bili tudi javno izpostavljeni v medijih in tudi sicer verjetno so potekale tudi preiskave in zaradi tega me je zanimalo samo to, če ste kot odgovorni na teh funkcijah, kjer se je dalo vplivati tudi na finančno poslovanje zavodov, storili karkoli,
da bi se te povezave med zdravniki, dobavitelji oziroma ta korupcijska tveganja, da bi se jih presekalo? To je bilo vprašanje in prosim, če odgovorite. Ja, gospod Miklavčič, konkretno, če lahko odgovorite. Torej, gospa Julijana ponovno namreč zahteva konkretni odgovor. Ali ste kaj naredili za te zdaj? Zdaj, ona ni o nobeni konkretni korupciji govorila. Govori se, raziskujemo. Ne, govori tudi o tej preiskovalni komisiji, kjer so dejstva bila pokazana in vi ste jih v bistvu spremljali. Tako da lahko potem tudi o tej konkretni govorila, pa je tudi o operacijskih mizah. Poglejte, Plenice so bila ena od tistih afer, da so takrat prišlo do zamenjave vodstva v zavodu. In jaz sem prišel na zavod in ta prva stvar, ki sem jo naredil, sem zamenil dobavitelja. To je bil moj ukrep. Zamenil sem dobavitelja, prej je šlo preko posrednikov, zdaj ne vem, kjeri so bili, od takrat naprej je to dobavljala to sama, slovenski proizvajalec, problema ni bilo. Operacijske mize, zavod in jaz kot direktor zavoda nimam nič z operacijskim mizam, na to vprašanje ne znam odgovoriti, nič nisem imel, ne naročal, ne izbiral, ne kupoval, ne plačval, nič ni bilo zavoda. Tako je svetoval? Ne, nobenmu. Tudi prašal me ni beden. Gospa Julijana Bizjak, makar izvolite. Torej, vprašanje se ni nanašalo na vašo vlogo pri operacijskih mizah, vendar pa na dejstvo, da, ki kaže na to, da gre za preplačila teh torej, medicinsko-tehničnih materialov in, kar smo tudi mi tukaj ugotavljali, da je tega veliko, da je bil zavod plačnik vseh teh torej, nabav, in da se to dogaja in da se je to dogajalo tedaj, kolikor je ugotavljala naša komisija, da se to dogaja tudi verjetno še sedaj, tudi na drugih področjih, ker namreč indici so takšni in kolikor sem jaz zaznala iz vašega odgovora, se na tem področju strani zavoda ni storilo nobenih korakov, tudi kot strani ministra za zdravje, se ni storilo tistih korakov, da bi se lahko te vezi torej prekinilo. Toliko sem jaz razumela iz tega vašega vprašanja, bi me pa zanimalo še nekaj. Namreč, kako gledate na to, da je tuji strokovnjak za davčno vprašanje, da je opozoril na to, da tudi naša država oziroma nekateri ministri, da sklepajo pogodbe z davčnimi oazami oziroma s poslovnimi subjekti, za katere se ve, da imajo poštni nabiralnik v davčni oazi. Torej, kako vi gledate na to? Gospod Miklavčič, izvolite. Katere pripomočke je zavod preplačal, vas prosim, dajte biti konkretni. Katere pripomočke je v obdobju, ko sem vodil zavod preplačal? Žilna opornica, recimo, so ena izmed material, ni medicinski pripomoček, je pa žilna opornica medicinski material, ki je bil preplačan in dokazano tudi na naši preiskovalni komisiji. Predsednica, pa se ni bil zavod kupec. Ne, zavod je bil plačnik storitve. Pa ne opornice. Ne, za storitev. Ja. Za storitev, v kateri ste govorili, da vam je gospod Zorman predstavil kot boljšo storitev, cenejšo storitev od klasične, torej od bypassa, ste rekli, da neinvanzivna je bila boljša za paciente in tako naprej. A je bila tudi cenejša? Veliko. Veliko cenejša? Veliko. Koliko cenejša? 3-4 od kirurškega posega. Ja, pa a ste to prepričani, gospod Miklavčič? Kdo vam je to povedal? 100%, se sem videl račune. A veste, koliko stane srčna operacija, koliko stane postavitev stenta? Ostavitev stenta recimo plačena 3000 pa še nekaj evrov. Od tega so za stente dajali tudi do 1200. Kar se je ugotovilo, da je to, koliko je bila šele potem cena storitev lahko nižja, če bi bile žilne opornice ne toliko preplačane, kot so bile. In to, kar sprašuje gospa Julijana, o teh zadevah, ki zdaj vi govorite, naj konkretno povemo. Konkretno je naša preiskovalna komisija, gospod Miklavčič, od leta 2008 do 2010, ko ste vi bili minister in pa prej, ko ste bili na zavodu, so bile žilne opornice preplačane. In s gospodom Zormanom sta dobra prijatelja in vam je to verjetno tudi povedal, kako te stvari potekajo. Tako da bi prosila za odgovor na vprašanje gospe Julijane. To, kar gospa Julijana sprašuje, je potikanje in za mene žaljivo.
nikdar nisem srečal v življenju. Pa se ste sprašvali Fakina, pa Sušla kle, ki sta bila od 2008 naprej. Pa se so vam povedali. Zdaj mi vas sprašujemo, gospod Miklavčič. Ja, gospoda Fakina smo že sprašali. Nisem imel ne vpliva, ne možnosti, da bi lahko tu karkoli naredil. Nisem imel tega vpliva. Je pa to zanimivo, da pri plenicah ste pa kar dobavitelja vi zamenjal. Seveda, nov razpis sem naredil pa zamenjal, ker sem je bil zavod kupec, Stentov pa ni bil zavod kupec. Ja, a ste vi zamenjal ali kdo je zamenjal dobavitelja? Gospod Miklavčič, vi ste povedal, jaz sem zamenjal dobavitelja, ja. In potem je bil mir. In pol je bil mir. Zdaj bom pa še postopek povedal, kako sem ga zamenjal. Ko sem prišel, sem naredil nov razpis. Javila se je kot najugodnejši ponudnik to sama in izbral sem to samo. Prav, fertik, konc. Ker sem bil pri upornicah, pa zavod, ne ministerstvo, ni bil ne naročnik, ne razpisodajalec, ne kupec, nič. Zavod, samo bom dala takoj, gospa Julijana, vam tudi besedo, zavod je plačnik storitev. V storitvi je cena materijala in ste posredno tudi plačnik, torej žilnih upornic. Hkrati pa ste bili varuh davkoplačevalskega denarja, gospod Miklavčič. In to, kar je vprašala gospa Julijana, zdaj vam bom dala spet njej besedo, da ali ponovi ali kakorkoli ima pripombe, tako da izvolite, gospa Julijana Bizek Mlakarizu. Ja, jaz sem se odgovoru na to vprašanje pač odpovedala, glede na to, da sem pač iz tega odgovora ugotovila, da kakšnih ukrepov na tem področju ni bilo takšnih, da bi se, ne glede na to, da ima zavod, da vrši finančno kontrolo, računov in tako naprej, torej, da bi moralo na nek način preprečiti vse te povezave, ki vodijo potem lahko tudi do korupcije. In tako zavod kot ministrstvo torej je seveda dolžno z regulacijo in na razno razne načine vzpostaviti sistem, da se različne nasprotja interesov v zdravstvenem sistemu, da se jih prepreči in tako da na tem vprašanju ne bi potem več, oziroma na tem odgovoru ne bi potem več ustrajala. Pač pa bi vas še enkrat prosila, da odgovorite na to, kako gledate na dejstvo, da naj bi država oziroma nekateri ministri sklepali pogodbe z davčnimi oazami. In morda še to, če ste tudi vi med temi bili. Hvala. Izvolite, gospod Miklavčič. Lahko zvem, kateri ministri s katerimi davčnimi oazami sklepajo pogodbe. Gospa Ljana. Torej, iz samih medijev smo v času vašega ministrovanja lahko izvedeli, da ste najmanj z podjetjem Mabro, za katero se je vedelo samo to, da ima poštni nabiralnik v Luksemburgu, torej, da je bila sklenjena pogodba, da ste podpisali pogodbo, mislim, da za Dunajske kristale nekaj takšnega. Hvala lepa. Gospod Miklavčič, izvolite. Nikoli nisem sklepal z firma Mabra, je slovenska firma, v Sloveniji registrirana s slovenskim vodstvom. Kaj ima ona v offshore podjetjih ali državah, to jaz ne vem. Še danes vam povem, tista pogodba, ki sem jo sklenil, je bila za državo izjemno koristna. Nimate pa točnih informacij, gospa Bizjakova. Nisem sklenil pogodbe, ampak pred pogodbo. In ta ni bila nikoli realizirana in je to škoda, ki jo je utrpela država, zato ker ta pogodba ni bila. V premožensko bi država na osnovi te predpogodbe pridobila, bi rekel, finančno vrednost v nepremičninah. Gospa Bizjak, izvolite. No, dejstvo je, da ta pogodba ni bila realizirana ali pa predpogodba, zaradi tega, ker je potem naslednik, gospod Marušič, je bil toliko odgovoren, da je to ta posel, torej, da je prekinil in do tega ni prišlo. Vendar je pa dejstvo, da se je za to podjetje vedelo samo, da ima poštni nabiralnik v Luksemburgu. In vendar me zanima, kaj menite o tem, da torej, kaj mislite o neki vladi, o državi, če sklepa pogodbe z podjetji, za katere se ve, da imajo poštni nabiralnik v bistvu v davčnih oazah. Hvala lepa. Gospod Miklavčič, izvolite. Definicija ni točna. Sploh ne. Podjetje Mabra je registrirano v sodnem registru kot slovensko podjetje.
Gospod Miklavčič, pa bom jaz dodala vprašanje, kdo pa je bil lastnik Mabre? Ne vem, nisem raziskoval. No, se ste pa z njimi poslovali, potem bi bilo dobro. Ali ne se posmehovati, mi prosim. Ne, gospod Miklavčič. Jaz sem posloval s direktorjem firme. Kdo pa je bil direktor firme? Je bila na gospa, ki se je pisala, zdaj le pa ne vem. Ena gospa je bila, se lahko pogledate. Ona je bila v registru upisana kot direktor. In s njimi ste poslovali? Ne, ne, nisem posloval. Sklenil sem pred pogodbo. Nisem posloval. Kdo je bil pa lastnik, torej to, kar je gospa Jelena Bizjak Mlakar navajala, s tem se pa niste nikoli ukvarjali oziroma se niste spraševali, ali kaj je za tem podjetjem. Recimo, gledajte, čisto tako, no, če... Recimo, kot direktor javnega zavoda, jaz se spomnim, da če sem kadarkoli sklepala kakršnekoli pogodbe za više zneske, sem se pa vseeno prej malo pozanimala, kdo je lastnik oziroma kako podjetje posluje. Ne? Že saj, da veš, ali bo sklenjen posel res legalen in pa tudi, da bo seveda tudi izveden, tako kot smo se dogovorili. Torej, gospod Miklavčič, moje vprašanje tukaj samo dodatno, ali se torej z lastništvom oziroma s tem, ali bo to projekt, v katerem je bil govora sklenjen, da bo to tudi izvedeno tako, kot je potrebno, to vas nikoli ni zanimalo? To me je najbolj zanimalo. Firma je poslovala v redu, solidno in je šlo ne za finančno transakcijo, ampak je šlo v tej predpogodbi za zamenjavo dveh nepremičnin. Za zamenjavo dveh nepremičnin je šlo. Nepremičnina, ki je bila v lasti Mabre, je obstojala, nepremičnina, ki je bila v lasti države, je obstojala in mi smo želeli to zamenjati. To je šlo za objekt IVZ-ja, ki bi iz štirih ali treh lokacij se spravil na eno lokacijo. Država bi prišparala nekaj milijonov evrov za plačevanje najemnine, zato upor je bil pa med ljudmi, ker se niso hoteli seliti iz bližine tržnice v predmestje. To je bil. Jaz sem se mogel na televiziji upravičati za tisto izjavo, ki sem rekel, da nasprotujejo, ker ne bi mogli dopoldne na trg jeti. Sem se mogel na televiziji upravičati. Ni šlo za finančno, ampak za menjavo dveh nepremičnin, ki so obe dve stale na področju mesta Ljubljana. Gospod Jelena Bizjak Mlakar, tako je dala, ampak samo toliko, da vas spomnim, gospod Miklavčič v, na internetu IPES, ne, poznate IPES, piše, 100% lastnik Mabre je podjetje iz Lihtenštajna in še vedno trdite, da se z lastniki niste ukvarjali oziroma niste vedeli, kdo je lastnik? Še vedno. Samo pogovarjal sem se z takratno direktorico, ki je imela sedež v Ljubljani. Poslušajte, pa se država trguje z multinacionalkami. Pa kaj je zdaj to? Ne moramo gledati zdaj lastništvo znotraj slovenske meje. To nisem preverjal. Preveril sem pa zemljiško-knjižne izpiske in lastništvo, ki je bila predmet te menjalne pogodbe. To sem pa preveril 10-krat, ne enkrat. To je normalno, država posluje s poštnimi nabiralniki. To je tudi v redu. Ne mi potikati, spoštovana predsednik. Jaz vas sprašujem, gospod Miklavčič, ali je normalno, da država posluje z multinacionalkami, za katere ne ve, kdo je lastnik? Ni normalno, ampak ta firma je bila registrirana v slovenskem registru, je delovala, je bila velik investitor, so ji banke dajale kredite, vse je bilo tle. To je vse bilo v slovenskem prostoru. Pa je zanimivo, da je zdaj v stečaju, ne? Veste, koliko jih je v stečaju. Vsak dan, ne vem koliko. Slabi krediti, v tem pa ima druga preskoka. To je drugi. Gospod Jelena Bizjak Mlakar, izvolite. Zdaj, direktnega odgovora na to, ali se vam zdi normalno, da neka država posluje oziroma sklepa pogodbe s poštnimi nabiralniki, nisem dobila, ampak ne glede na vaše izvajanje, torej presojam, da se vam zdi, da je s tem vse v redu, ne glede na to, da je davčni strokovnjak posebej našo državo izpostavil kot tisto, ki to počne in kot nekaj, kar je seveda izjemno sporno, razen če se motim in menite drugače. Hvala lepa, ne bi potem več nadaljevala. Ja, jaz bi sem tukaj, ne, gospod Miklavčič, zdaj vi se imena te gospe lastnice Mabre ne spomnete, ne? Direktorica, se oproščam, direktorica. Hvala za popravek. Ampak posel je bil pa koliko milijonski?
ni bilo finančnega postavke v predpogodbi. Bila je menjava dveh pogodb. Ampak stop, dveh objektov, neka vrednost je bila ocenjena, ne? Koliko sem jaz zdaj v medijih, je nekje 12-milijonski, za 12-milijonski posel šel. Zdaj pa, če gre za 12-milijonski in za menjavo, bom rekla, stavb, no, ali pa prostorov, zelo dobrih, recimo nekje iz središča Ljubljane v te Dunajski dvori, ali kako se reče, 12-milijonski posel, vi se ne spomnite imena direktorice, gospod Miklavčič. Ne spomnite se, kdo je lastnik. Zdi se vam vse ok, da krediti, ki jih je pa imelo to podjetje, ne? A veste, kakšne kredite je imelo to podjetje? Jaz jih nisem dal. Ja, ne, banke so jih dali, ampak vi ste rekli, da vete, da so jim banke devale kredit. Ja, ja, ampak jaz jim nisem dal kredite. Zdaj, od žilnih upornic smo prišli na hiše in bančne kredite. Ne vem, kva imam jaz s tem. Ne vem, kaj imam jaz s tem. Ja, gledajte, gospod Miklavčič, vi ste večkrat dejali, da vas, dejali da, tudi v medijih, da vas pač mediji obtožujejo različnih dejanj, ki so, mislim, mejijo tudi na koruptivna dejanja. Jaz sem vas prej spraševala tudi o teh koruptivnih dejanjih, o korupciji zdravstva, pravite, da s tem ne veste nič, o tem ne veste nič in zdaj imate v bistvu priložnost, da te zadeve razjasnite. Ena izmed teh primerov, ki jih je zdaj gospa Ivana Bizjak Mlakar izpostavila, je pa pač ta Mabra, ne? Zato vas to sprašujemo, ker ste prej odločno dejali, da s tem nimate opravka. Tako da zdaj to čisto vprašanje. Seveda pa so bili milijonski zneski, tudi na NKBM-ju je bila, mislim, da posojilo 35-milijonsko vam. Dejali ste, da ste preverjali v bistvu to podjetje in če tako velik kredit ste vseeno delali s tem podjetjem. Ne mi polagati. Preverjal sem realnost premoženja, ki je bil predmet menjalne pogodbe. Veste, moram nekaj povedati. Z gospo Liljano Bizjak ima v midva spor že 10 let. Gospod Miklavčič, zdaj bom pa jaz takole rekla, gledajte, gre za preiskovalno komisijo. Prav. Za gospo Liljano Bizjak Mlakar se bom pa kar zavzela, namreč dela zelo dobro preiskovalni komisiji, brez osebnih pogledov, tako kot vsi člani komisije. In gospod Miklavčič, če jemljate te zadeve osebno, mislim, da se zelo motite. Tako da jaz bi vas prosila, odgovarjajte na vprašanja, ki se vam postavljajo. Če na vprašanje ne želite odgovoriti, sem vam na začetku povedala, da lahko odklonite odgovor na vprašanje, če s tem mislite, da boste sebe, svojega bližnjega spravili v hudo, bom rekla, sramoto, materialno škodo ali kazenski pregon. To vam omogoča zaslišanje. Hkrati pa lahko tudi zahtevate, če menite, da boste navajali poslovne oziroma podatke, ki se tičejo bančne tajnosti, poslovne tajnosti in tako naprej, tudi zaprtje seje. Vse te podatke, ki pa jih je zdaj gospa Julijana Bizjak Mlakar navajala in jaz, pa so medijem znani že od časov vašega ministrovanja naprej. Tako da ni nobenih tajnih podatkov. Torej, vas še enkrat na to opozarjam, gospa Julijana Bizjak Mlakar, izvolite. Hvala lepa. Zdaj, jaz nisem vedela, da imate vi spor z menoj. Če so vam pa moje vprašanja neprijetna sedaj, morda tudi tedaj, ko sem bila poslanka, pa sem vam postavila kakšno vprašanje, je pa to druga stvar. Nima nič upraviti s kakšnimi osebnimi zadevami. Torej, jaz jih ne jemljam kot osebne, gre za javne stvari, ki morajo biti transparentne in morajo se vršiti v korist javnosti. Tako da jaz z vami nimam nobenega osebnega spora, toliko da razčistimo to. Hvala lepa. Dobro, jaz mislim, da smo zdaj razčistili ta osebne poglede in vprašanja in zamere, tako da bi gospod Laj prosila za vprašanje. Predsednica, hvala za besedo. Vsem skupaj prav lep pozdrav. Mene gospod Miklavčič zanima naslednje. Na samem začetku, mislim, to hočem reči, da se bomo sredotočil zdaj v prvem delu izključno na žilne opornice. Vi ste izjavili, da sta skupaj z dr. Zormanom na nek način bila tista, ki sta 2002. in 2003. leta uvedli neinvazivno srčno diagnostiko, to se pravi povsem novo diagnostiko, pa me zanima konkretno, ker kot vi, kot direktor zavoda takrat, ste morali na nek način sodelovati oziroma ste vi tisti, ki ste
konec koncev določili in priznali ceno te nove storitve. In logika pri poslovna, pri postavljanju novega produkta, v tem primeru, oprostite, bom izrazil ekonomski izraz za to storitev, je, bi pričakoval, da ste vi tisti, ki ste bili plačnik te storitve do, seveda do zavoda, da ste preverili ceno te storitve, ki ste jih potem naknadno tudi plačevali. In še danes se plačuje. Tu nič narobe ni. Mene zanima, če ste takrat izvedli kontrolo, če so realne postavke v tej skupni ceni storitve, tu predvsem se želimo osredotočiti na ceno žilnih opornic, in če ste skupaj, seveda s dr. Zormanom, ker najverjetneje, ker ste rekli, da vi nimate nič, niste imeli nič za dobavitelji, potem so oni bili tisti, ki so našli dobavitelje za žilne opornice. In ali ste, preden ste odobrili ceno, ste od Zormana, dr. Zormana, zahtevali natančno opredelitev teh cen, ali so bile konkurenčne cene, ali je bila samo ena ponudba, ali je bilo več ponudb. Vem, ne rabite mi podučevati, da takrat še ni bilo zakona o javnih naročilih, vendar kot dober gospodar, ker namreč imam delovne izkušnje iz tistih časov, smo predvsem pri javnih, tako imenovanih nabavah ali pa naročilih, smo vedno zahtevali najmanj tri konkurenčne ponudbe. Pa me zanima v tem primeru, ker takrat so se postavile temelji, ki vidimo, kam so nas pripeljali, kar ne nazadnje tudi komisija sama tu ugotavlja. Konkretno prosim odgovor na to vprašanje, ali ste tako postopali, kot sem jaz vas povprašal. To bi bilo, pa potem bi še imel eno vprašanje. Potem pa najprej odgovor, gospod Miklavčič, na to vprašanje. Torej. Zavod nikoli ni imel in nima možnosti preverjati vhodne podatke, ki jih da posamezni izvajalec zdravstvene storitve. Vhodnih podatkov ni. Jaz sam osebno nisem kontroliral, zato so bile v zavodu službe. Najprej je šlo to na medicinski svet, kjer je bilo storitev odobrena, potem je zbiral ponudbe klinični center, ali tisti, ki je to kupoval, in predlagal ceno. Vsako leto so bile pa okoli te cene pogajanja. Vedno so bila pogajanja s splošnim dogovorom za poslovanje za posamezno leto. Tako da žal vas moram mogoče razočarati, sam osebno to preverjal nisem. Službe zavoda so to pogledale. Verjetno so podatkom, vhodnim podatkom kliničnega centra ali kjer ga drugega izvajalca pri novih storitvah pač verjele. Najlepša hvala, gospod Laj. Ja, zdaj ste me prepričali, da pač tisto, kar je zavod ponudil, vi ste sprejeli, vaša inštitucija. Tako da verjeti je že dobro, ampak še boljša je kontrola. To oba dva veva. Da niste tega storili oziroma zavod, katerega ste bili prvi človek, direktor, mislim, da nikakor ne morem se s tem strinjati, da kako dobro ste v korist delali državi in seveda porabi javnih sredstev. Ker če bi bilo temu tako, potem bi zagotovo preverili. In vi ste zdaj striktno izjavili, da tega ni bilo. Pa bi potem prišel na drugo vprašanje. Po
direktorovanju na zavodu ste seveda nastopili kot minister in ste izjavili, da ste pripravili zdravstveno reformo, ki je pač obtičala ta zdravstvena reforma, ta zakon oziroma sklop zakonov, ne vem, ne poznam, kaj ste pripravili. Me pa zanima, glede na to, da ste tudi to povedali, da v zdravstvu ni in nikoli ne bo zadosti sredstev, denarja. Pa me zanima, če bi bil vaš predlog za zdravstveno reformo sprejet, ali bi se to stanje izboljšalo, da ne bi bilo toliko izgub, kot jih zdaj imajo zdravstvene institucije, javni zavodi. Tu bi vas želel za konkreten odgovor in tudi to, kdo, koga mislite, da je, če je bila tako dobro pripravljena ta zdravstvena reforma, kdo je tisti, ki je to reformo ustavil? Potem pa še, dovolite, predsednica, samo še eno vprašanje. Glede na to, kar ste povedali v zvezi s svojim premoženjem, mene zanima, ali vi ocenjujete čisto osebno, ali je vaše premoženje, glede na to, kaj ste navedli, v skladu z vašimi dohodki in približno, če lahko zaupate, saj približno oceno vašega premoženja. Hvala. Najlepša hvala. Dodala bi jaz tukaj še to vprašanje, sicer tu, če ste imeli odprti, kdaj je tuj račun v tujini, ker prej ni bilo odgovorjeno. Izvolite, gospod Miklavčič. Imel sem račun v tujini, ko sem delal v Avstriji, ker je bilo to normalno za življenje, potem ne več. Ko sem bil na javnih funkcijah, teh računov nisem imel. Vsako leto sem svoje premoženje prijavljal proti korupcijski komisiji v skladu z zakonom. Nikoli ni bilo pripombe. Glede na moje osebne in družinske prihodke je realno, nimam nobene skrbi okoli tega, da ne bi mogel za vsak evro dokazati mojega premoženja. To nima nobenih skrbi. Poglejte, tole bi vam rekel. Zdaj, ko ste vi rekel kontrolo pri vhodnih podatkih, ta ni bila dosledna, ne pri mojem, in ni dosledna ne danes in nikoli ne bo, ker je nemogoče to narediti. To je nemogoče. Vi imate v izvajalcih zdravstvenih storitev 1000, bi rekel, artiklov, pripomočkov, kemije, dodatkov, ki so na razpolago. Zavod nima te kapacitete, da bi pri vsaki stvari lahko vse vhodne stroške izvajalca zdravstvene storitve ocenil. Nimamo teh kadrovskih možnosti, nisem jih jaz imel in jih nimajo niti zdaj. In odgovornost je vertikalna, ne? V tem smislu, da vendar je odgovoren tist, ki je naredil javni razpis ali ga ni naredil in ki je zbral dobavitelja ali upornica ali nekega drugega premaklaja. Jaz kot direktor te možnosti ni, tudi ni imel jo ne Fakin, ne Šušelj, nobeden te možnosti nima, da bi vsak artikel, to ne vem, kdo je na vaši komisiji rekel, 5000 ali koliko ljudi, ne zdravnikov, dela v tem sistemu, na veliko številko, to še jaz nisem vedel. Te so zato tisti, ki so poklicani, da dajo prave podatke. To ni možno. Kar zadeva reforme, spoštovani, jaz ne vem, a sem pripravil dobro ali slabo, to ne vem, ker ni bila sprovedena, to ne vem. Trudili smo se z ekipo, ki smo jo imeli, da bi naredili najboljše. In
V zakonu je bilo uvedenih kar nekaj mehanizmov za povečanje prihodkov na področju zdravstva. Bistveno, ker eden od ključnih problemov je v sistemu zdele, da, pogledajte, takole vam bom rekel, ko mi plačujemo prispevke za penzijo, ne, potem je od teh prispevkov odvisna višina penzije. Drži. Ko plačujeva mi dva prispevke za zdravstvo, imava pa vedno enake pravice, a ste plačal ali niste plačal, ste več plačal, ste manj plačal. In tukaj je veliko anomalij v sistemu, ko se ne pobirajo prispevki. Tisti, ki so redno zaposleni, če pogledate številke, koliko redno zaposleni, koliko vi prispevate za zdravstvo ali pa koliko prispeva za zdravstvo NSP, ki ima veliko večje dohodke kot vi. Tu sem jaz dal poanto zakonu, da bi se bistveno več prihodkov zbralo, da bi lahko upravljali več storitev in da bi bili prihodki in odhodki v zdravstvu uravnoteženi. Ja, najlepša hvala. Zdaj, gospod Miklavčič, jaz imam še nekaj vprašanj, ki se tičejo tudi to, kar ste govorili o vašega premoženja, pa prej še eno vprašanje, ali ste registriran lobist? Kako? Če ste registriran lobist. Ne, ker tega ne delam. Morate se vklopiti. Ne, ker tega ne delam. Ali ste kdaj kjerkoli poskušali lobirati za kakršnokoli zadevo, ali na zdravstvu, investicijah, kjerkoli? Ne. Gospod Miklavčič, meni zdaj najprej predno pridem pa na to vprašanje še naprej, še eno umestno. Kaj je za vas kvalitetno, oziroma kaj definira kvaliteto izvedenih javnih naročil? Ali je to, da na eno javno naročilo niste imeli pripomb, ali vsebina, torej cena materijala, pogajanja, dobavitelji, dobro izvedeno javno naročilo oziroma tudi potem izvedba nabave oziroma tudi material? Kaj je za vas, ker večkrat ste poudarili, pod mojim vodstvom ni padel niti en javni razpis? A je to za vas, bom rekla, merilo dobrega javnega naročila in pa gospodarnosti porabe davkoplačevalskega denarja? Ja, dobro vprašanje. Osnovni problem javnih razpisov v naši državi v primerjavi z nekimi evropskimi je, da je pri nas sine qua non izbora najcenejšega ponudnika. To mislim, da ni dobro. Ker v borbi za delo prihaja do dampiških cen. Ker prihaja do dampiških cen, prihaja pri izvajalcih do štednji materijala in do slabe izvedbe. In da bi to odpravil, sem jaz imel na ministrstvu, ko smo delali, kar smo delali malo v tistih dveh letih, izjemno dobro organiziran gradbeni nadzor na področju strojništva, gradbeništva, inštalacij. Kaj je bil nadzor tisti, da je držal izvajalca, da je bilo ugrajen tudi material, ki je bil ponuden v razpisu. Ja, se opravičujem. Zdaj bom prišla pač na to vaše, vi ste rekli, da zdaj ni, da registriran lobist niste, ker pa se s tem ne ukvarjate. Mene zanima nekaj. Mi smo namreč kot preiskovalna komisija pridobili tudi anonimko, ki je nekako podlaga za to preiskavo parlamentarno in pa je bila tudi in je še vedno podlaga za preiskavo na Nacionalnem preiskovalnem uradu in na specializiranem državnem tožilstvu. Mene zanima, kako dobro poznate gospoda Harija Furlana. Nikoli v življenju ga nisem videl, ne srečo, ne vem, kdo to je, razen to, da je to žil, ne vem. Nisva se nikoli srečali, ne poznam. Nikoli? Nikoli. V tej anonimki
ki smo jo dobili in jo še enkrat poudarjam. Ima tudi nacionalni preiskovalni urad, specializirano državno tožilstvo na čelu z gospodom Harijem Furlanom in pa tudi Komisija za preprečevanje korupcije je na prvi strani zapisano takole. Ker vas očitno zanima, kako je odtekalo 196 milijonov evrov iz slovenskega zdravstva v podjetju Mark Medical oziroma njegovi mami KB 1909 na oni strani meje, preberite zgodbo o delu te zgodbe in njenih akterjih v prilogi. Iste podatke ima KPK že 3 leta, pa se do danes ni zgodilo še nič. Slučaj, sprašajem, ne? Torej, to zadevo isto imajo tudi organi pregona in na kar piše. Iste podatke ima specializirano državno tožilstvo že 3 leta, pa se do danes ni zgodilo nič, razen. Po naših podatkih naj bi pred nekaj tedni Hari Furlan, to je bilo pisano v začetku leta 2016, celo mapo, ki je pred vami, prodal Borutu Miklavčiču za 200 tisoč evrov za imeno za neobravnavanje. Teda, jaz vas zdaj sprašujem, vprašala sem tudi gospoda Harija Furlana, ko je bil na preiskovalni komisiji, ali je od vas prejel 200 tisoč evrov podkupnine za to, da se ta zadeva oziroma korupcija v zdravstvu ne obravnava. Na specializiranem državnem tožilstvu, seveda. Gospod Miklavčič, morate priklopiti se. Kaj hočete od mene? Je odgovor, jaz vas sprašujem, ali ste... Nimam 200 tisoč evrov. Nisem v življenju srečal Harija Furlana, niti na kilometr ne, ker ga ne poznam, mogoče sva se vmes srečala, jaz ga ne poznam, totalna laž, bi rekel, da se s takimi anonimka, ne vem, to je, ne vem, mislim, da se smejem, nimam 200, kam da 200 tisoč, za ko pa? Jaz se sprašam torej, ali ste? Ne, nisem in ne poznam Furlana in ga v življenju nikoli nisem srečal. Poznate gospoda Detelo? Ja, poznam. Kakšni povezavi pa poznate gospoda Detelo? Poznam ga v povezavi potapljanja. Še kakšni drugi povezavi? Ja, imela sva skupaj krivdno ovadbo, ki je bila na senatu zavržena. Lahko kaj poveste o tej ovadbi, namreč pred mano je izjava o dogodkih dne 6.7.2011 v času po sicer vašem ministrovanju in sicer tudi notarsko verovljena izjava gospoda, ki je bil z vami v bistvu v stiku in ste mu za odpravo poslov oziroma ponujali oziroma ste zahtevali tudi podkupnine. Gre namreč za primer Kolosej, ne? Oziroma gre za ureditev odstopa pri tožbe družbe Alpe Adria Green. Poznate družbo Alpe Adria Green? To je bilo uprocesirano, prijava je bila dana, pol anonimno, pol s podpisi, zadeva je zaključena, imam sklep, ga lahko posredujem komisiji, obravnava oziroma prijava zavržena. Torej ste bili tudi v nekem drugem primeru, to je torej primeru gospoda Anderlič Jožeta in pa ureditve odstopa pridožbe društva Alpe Adria Green v primeru, mislim, da Kolosej, oproščeni. Da ste zahtevali podkupnino, da bo Alpe Adria Green... Ovadba je bila zavržena. Jaz vas samo še enkrat vprašam, da smo si najasnem. Torej, ker namreč v tej uvadbi vas je gospod Aleš Hojs preko torej podpisanega notarskega verovljene izjave je povedal, da ste zahtevali, da se Alpe Adria Green plača nekaj tisoč evrov, da bodo odstopili od svoje pritožbe in da boste to uredili tudi za TEŠ 6. Kako je bilo pa pri TEŠ 6, ali se tudi tam pritožila Alpe Adria Green in ste posredovali glede na to, da imamo preiskovalno komisijo, pa bi mogoče... Nisem s tem nič, bila je ovadba, tako kot ste rekli, vse je bilo zavrženo, jaz s tem nimam nič. Tako kot ne z 200 tisoč pa Harijem Furlanom. Dobro, ker nekaj v bistvu zadev so, ki so eskalirale tudi v medijih, ravno z takšnih recimo zadev, ki sem jih zdaj omenjala. Ali ste vi, gospod Miklavčič, kadarkoli, dobro, povedali ste, da ste nastavili gospoda Vrhunca, pa da ste vplivali preko svetov zavodov in tako naprej, ampak ste kdaj tudi poskušali vplivati na kogarkoli, da umakne kakšne izjave, karkoli, no? Ne. Zakaj ste pa potem s pismo vplivali in hoteli vplivati na moje, da umaknem izjavo na mene?
kot predsednico preiskovalne komisije, da omaknem izjave, ki so bile podane na osnovi uradnih dokumentov strani Direkcije za pomorstvo Izola. Ja, zato, ker so bile lažne in netočne in to so bilo v nadaljnem postopku tudi dokazano. In jaz sem vam napisal, predsednica, eno zelo prijazno pismo sem vam napisal, kjer sem vas prosil, da izbrišete iz zapisnika vse neresnične navedbe o mojem lastništvu in da enak izbris naredite tudi na televizijskem posnetku te seje. To vprašanje sem tudi jaz imel, ampak tega odgovora nisem dobil. Dobil sem samo opravičilo direktorja, Ministrstvo za infrastrukturo, Uprava Republike Slovenije za pomorstvo, se mi je dopisom osebno opravičila in dala vam v vednost, da je prišlo do napake in da podatki niso točni. Še tole vam bom povedal, da sem spraševal ljudi, ki se na to spoznajo. To je bila edina napaka, ki so jo naredili. Ne vem, če ni bila slučajna. Gospod Miklavčič, ali je vaši navadi, da ne pritiskate na ljudi, da umaknejo izjave, da umaknejo pritožbe, da ne preiskujejo zadev in tako naprej? Ali je to vaši navadi, ker to pismo, ki sem ga jaz dobila, gospod Miklavčič, nisem smatrala kot prijazno pismo? Vi ste od mene najprej zahtevali sestanek, da imate za mene neke dokumente, potem ste od mene pisno zahtevali, da naj takoj izročim dokument, uradni dokument, ki sem ga pridobila z Direkcije za pomorstvo, ker na to nisem reagirala, ste sami odkorakali v Izolo in Piran in tam po besedah zaposlenega na Direkciji za pomorstvo prišli in dejali, da ste bili na komisiji in da ste obtoženi nekega solastništva. In gospod Miklavčič, ali vi kot bivši minister lahko prikorakate kamorkoli, zahtevate od kogar karkoli ali pa kot neregistriran lobist, da omakne izjave, ki so uradne? In zakaj ste od mene zahtevali sestanek, da imate za mene dokumente, dokumente, ki ste jih želeli meni izročiti, na osebnem sestanku prosim, če jih danes izročite, ker nam bodo pomagale pri nadaljni preiskavi. Ja. Potem pismo, ki ste mi ga pa poslali, gospod Miklavčič, jaz sem vam namreč odgovorila pred tem pismom, da preiskovalna komisija na podlagi izjave gospoda Zormana in tudi vašega pisma preiskuje zadevo in bo to zadevo tudi sama preiskala, ste vi na lastno pest korakali po Piranu in Izoli, če se tako lahko parafrazirano izrazim, in iskali pravico. Torej, ne zaupate organom v državnem zboru, da bodo preiskali vaše zadeve? Zmotili ste se, časovno ste zamenjali. Jaz sem bil prej v Piranu, preden sem dobil vaše govore. Gospod Miklavčič, od mene ste dobili obvestilo, da bomo to preiskali zaradi izjav, ki jih je dal gospod Zorman in tudi vaši. Gospod Miklavčič, moje vprašanje je bilo, ali zaupate organom državnega zbora, da bodo pač v vašem primeru poiskali tudi pravico za vas, če je. Zakaj mi je pa niste? Jaz vas sprašujem, ali zaupate organom. Zaupam, 100%. Po tem dejanju, kar smo ga naredili, bi verjetno lahko, ampak vaše pismo, gospod Miklavčič, je od mene zahtevalo, da mi posredujete na moj naslov dokumente Ministrstva za infrastrukturo, ki ste ga predstavili na seji komisije in navaja neresnične podatke, da izbrišete iz zapisnika vse neresnične navedbe o mojem lastništvu jadrnice, da zahtevate enak izbris iz televizijskega posnetka vaše seje. Gospod Miklavčič, to je vaš način dela. To je moja pravica. Ne, gospod Miklavčič. Je. Vaša pravica je, da iščete svojo pravico, če želite, pri tem organu, ki je po vašem mnenju naredil napako, pa je ni. Ne? Ker smo potem pokazali, da je ni, ampak da je bila napaka na direktoratu za pomorstvo. In upravičili so se vam na zahtevo, mojo zahtevo na tej preiskovalni komisiji. Da se upravičijo vam, gospodu Zormanu, vsem nam članom in javnosti. Gospod Miklavčič, še enkrat. Ali je takšen način pisanja grozilnih in neprijaznih pisem, gospod Miklavčič, in pisanje SMS-ov predsednici komisije vaš način komuniciranja in dela? A lahko preberem, ker ste... Ne, jaz vas sprašujem nekaj, potem boste pa lahko prebrali najprej, ali je to vaš način dela?
Ne. Zakaj ste se pa potem takšnega pritiska na predsednico preiskovalne komisije poslužili? Zdaj pa jaz prebral, če ne, lahko. Ne, gospod Miklavčič, zakaj ste se takšnega pritiska na predsednico komisije? To ni pritisk. Dej, a lahko preberem, da jo vsi ocenjali, je to pritisk ali ne? Jaz vam lahko celo pismo preberem, seveda. Lahko, jaz ga imam pred sabo. Jaz tudi. Evo, vidite, in lepo piše, zato vas prosim, prosim vas, prosil sem vas, piše, zato vas prosim. Spoštovana gospa Jelka Godec, vesel sem bil vašega telefonskega pozitivnega odgovora v zvezi z najinim srečanjem. Ni bil pozitiven, gospod Miklavčič, ker sem vas zavrnala. Je, ker ste mi rekli, da me boste poklicali nazaj, pa, ja, pa da se dobiva. Nisem. Pa me niste. No, vidite, gospod Miklavčič. A pa rekli pa ste, da boste. Z veseljem bi vam posredoval vse informacije o mojem premoženju. Naknadno pa se srečanje odpovedali, dokazalo snišvo jadrnice, za vas sem za vas poskrbel sam. Da. Jaz sem vam povedala, zakaj se z vami ne mislim sestati in ste vztrajali tudi z različnimi SMS-i. In vztrajali ste tudi, gospod Miklavčič, poslali ste celo SMS, kdaj boste v Sloveniji in kdaj ne in kdaj vas naj zaslišimo. Ker sem hotel prideti na to komisijo, da se nam še no, enkrat upravičil. Zdaj, jaz vas, kako še enkrat, se niste nikoli še do zdaj, se še nikoli enkrat niste priklicani. Enkrat sem se upravičil, k me ni bilo, vidite. Ja, ampak. Daj smo vas klicali na zaslišanje. Na prvo zaslišanje me ni bilo v Sloveniji, sem se lepo prijazno upravičil. Okay. Sem se upravičil. Da se ne bi še enkrat upravičil, sem bil toliko, vljudno sem napisal, to je drugi gospod SMS. Gospod Miklavčič, ja. Obstajajo uradne poti. To pomeni, napišete dopis in ga pošljete na predsednico preiskovalne komisije po uradni poti. Se upravičujem, če vas je moj SMS zmotil. Ja, seveda me je zmotil, ker bi pa isto napisal v pismu kot tako. Gospod Miklavčič, gledajte, uradne poti so, ne? Ja, vi očitno ste navajeni neuradnih poti in korakanja po različnih institucijah. Kako pa to, kako ste pa izrazili javni interes, da dobite pogled v podatke o jadrnici gospoda Zormana? Vse to lahko vsak dobi. To lahko vsak dobi. Zgodovino tudi? Vi hočete kupiti, to je isto kot zemljiška knjiga. Greste v zemljiško knjigo, dobite podatke. Greste v spisek, v register in vam dajo podatke. Vi hočete kupiti en čoven, se hočete preveriti, ali je to prav lasnik, vam to lučka kapetanija da. Ja. To zgodovino tudi? To... Zgodovino čovna ali pa avta tudi? Ne, gospod Miklavčič. Ne, se jaz... Vi dobite samo trenutno lastnico. Se jaz sem dobil sam trenutno. Ne, dobil ste tudi od leta 2002 naprej. To pa nisem zahteval. To pa nisem zahteval, jaz imam pismo kle, točno, da mi je napisal, ko sem bil pri šefu iz postave, mi je napisal, da je prišlo do napake. Nič drugega. Vse ostalo zgodovino ste pa vi kot komisija zahtevali. Ne, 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 gospod Miklavčič, vi ste, da, da. Vi ste mi poslal to pismo zraven, dopisa, v katerem zahtevate od mene umik vseh teh izjav, ja. Od katerih... v katerem zahtevate od mene tudi, da vam dam vse te dokumente in hkrati ste mi zraven dali, kaj ste dobili v tem, na tej direkciji, gospod Miklavčič, ste pozabil in v tem noter je zgodovina. In po izjavah zaposlenih na direkciji oziroma izpostavi Izoli ste bili zelo vidno razburjeni, češ da vam pripisujemo neke zadeve, ki niso. Torej ste v bistvu dobili podatke, ki jih kot navadni državljan ne bi smeli dobiti. Ni res. Vsak jih dobi. Zgodovina ne, gospod Šutrič in Domidovič sta povedala, da lahko dobite samo gospod Miklavčič, lahko počakate. Ja. Tisti, ki so zaposleni na direkciji oziroma izpostavi v Izoli, so povedali, da lahko seveda vsak državljan dobi podatke o lastništvu čovna, vendar trenutne, ne, torej to lahko gre vsak pogled, lahko grem tudi jazdala na internet, pa bom videla, da ste vi lastnik jadrnice, ki je vredna koliko mimo grede? Nisem lastnik jadrnice. Niste na jahte? Čovna sem lastnik, ja, polovični. To je smatrano kot čovn? Ja. 13 metrov? Prosim? 13 metrska jadrnica ja, je čovn. Ja, je čovn. Motorni čovn. Terminologiji Slovenije je čovn. No dobro, potem pa koliko je vrednost tega motornega čovna? Jaz sem kupil rabljenega, danes je vrednost tega čovna 300 tisoč. Koliko ste, če ni skrivnost, če je, bomo pač drugače obravnavali, pa koliko ste ga pa kupil? Jaz sem plačal polovični znesek. Ja. Koliko je bila pa vrednost celotne, no? Celotna vrednost je bila pa takrat 400 tisoč. Gospod Miklavčič, ste prepričani v tej izjavi? Lahko grem po pogodbo, pa jo vam bom pokazal.
Nimam kaj skriva, celo pogodbo vam dam. Ja, sej mi imamo tudi pred sabo v bistvu podatke, ki smo jih pač pridobili na povratni poti. Tako da jaz bi vas vprašala, gospod Miklavčič, kdaj je bil nakup tega motornega čovna, o katerem danes zdaj govorimo, da je bila vrednost, kako ste rekli, 400 tisoč? Dve leti pa pol, tri leta od tega. Tega nazaj? Ja. Kaj pa predtem? Ste imeli tudi kakšno jadrnico, oziroma, pardon, se upravičujem, motorni čovn? Tudi, veste kaj, jaz sem šel kot študent z fakultete delati, kot študent sem delal, moj kolega si kupil bicikl, jaz pa čovn. In imam cel življenj čovn. Tak je zdaj, sem jih imel že njih šest prodal, kupil, zamenil, nič ne skrivam. Zdaj, pred tem, torej, ta novi čovn ste rekli, da pod koliko ste kupili? Koliko je bila vrednost? Približno 400 tisoč novega čovna? Tako, ja, približno, ja. 400 tisoč. Zdaj naša ocena oziroma računi, ki kažejo, po koliko ste pa prejšnji čovn prodali? 300. Zdaj naše ocene oziroma naši dokumenti kažejo, da je vrednost malo višja tega vašega novega motornega čovna in nekje 600 tisoč. Tisk vam je to dal, takoj mu ga prodam. Jutri narediva pogodbo, mu ga kar dam. Za ta denar, takoj. Zdaj pa, če gremo malo v zgodovino, gospod Miklavčič, v času, ko ste vi bili minister in pa ko ste bili v pokoju, ste rekli, da ste bili že v letu 2003, ne? Tak sem da razumela da pri tem, ja. In potem ste bili v javnih službah. Da. Ali ti prihodki, ali ste imeli katere druge prihodke še kot plačo? Ne. Ne. Torej pokojnino in plačo? Ali ne samo plačo? Samo plačo ali pa sam pokojnino. Pokojnina in plača ni možno. Gospod Miklavčič, ali vaše finančno stanje, torej pokojnina in plača, zdaj ministri vsi jamrajo, kako so nizke plače, tudi šefi te zdravstvene zavarovalnice, kako so nizke plače. A je vam ta prihod, ki so vam omogočali, da ste nabavljali torej te motorne čovne, katerih vrednost je, bom rekla, krepko čez 300 tisoč, pa tudi novogradnja je bila vmes, ne? Ja. V istem času, ne? Koliko ja je pa vrednost vaše nepremičnine? Lejte. Če želite odgovoriti, seveda. Ja, želim vse. Aha. Jaz sem vse do te videl, kako gre. Jaz sem kupil hišo v Murglah leta 79, ne vem. Za njo sem dal 10 tisoč mark. Vse pogodbe so arhivirane. Za njo sem dal 10 tisoč mark in sem vložil še ne 5 ali 6 tisoč mark, ker je bilo to v tretji gradbeni fazi, da sem jo končal. Pred petimi leti sem jaz to hišo na slovenskem trgu prodal za 480 tisoč evrov. Tako sem jo prodal. Je pogodba, je odveden davk, je plačan davk, tako kot sem plačal za vsako barko slovenski davk in jo imel pod slovensko zastavo in nobenega švindla. Vse jasno, vse pod slovensko zastavo. In s tem denarjem sem naredil v Kozarjih si pač novo hišo. No, moje vprašanje je bilo, koliko je vrednost te vaše nepremičnine, ne, koliko ste zdaj videli? Ja, jaz sem uložil ves denar odkupnine, sem uložil v nepremičnino. To pomeni, če ste ono prodali za 400, potem je ta tudi nekje 480. Za 400. No, pa le, ta vrednost verjetno nekje tu, ne? Nekje tu, novejša, ja. Da se to preveri. Zdaj, to je, ta novogradnja je bila nekje, ne vem, to je pravim času vašega ministrovanja ali nekje tam. Ne, ne, sem bil že v penziji. Že spet ali? Že dokončno v penziji. Že dokončno v penziji, ja, torej po ministrovanju, ne? Jaz sem šel ne pred 7 leti v penzijo Murgle, pa hišo sem pa zidil pred 4-5 leti. Ja, torej v času, ko ste imeli samo pokojnino, torej vso kupnino ste dali v hišo, ne? To je, bom rekla, razumljivo, ampak istočasno so pa potekale tudi prodaje in pa nabave različnih motornih čovnov, kot jih vi imenujete. Drugače so to, če greš na internet gledati, bolj kot jahte, ne? Napišano je jaht, ne? Tudi naziv je takšen, princes od 4 do 42 in zdaj imate katero?
Ker tudi v medijih v tem pišejo, pa ste rekli, da boste enkrat povedali. Sem polovični lastnik 48 fitov velike barke. Polovični lastnik ste? Da. Do pa druge? Polovični svajženo skupaj. Barke se računajo na 24. In, ja. Jaz sem 6,24 in žena 6,24. Do je pa ostale polovice? Ostale polovice je pa moj kolega, ki stalno skozi hodimo skupaj na dopust, skozi vozimo in je iz Avstrije. Zdaj, pravi, no, ker jaz sem malo pogledala to vašo zgodovino, pa tudi seveda člani komisije imajo zgodovino nabave in prodaje teh vaših jaht, oziroma to nečon, dejali ste, da zdaj pravi, jaz ne bi rada čisto v številkah, ampak vseeno, kaže na to, da vaši prihodki, pokojnino imate tukaj veliko, da ste lahko v bistvu plačali zelo visok davek, recimo leta 2010 zaradi nakupa jahte. Recimo davek je bil nekaj 10 000 evrov. Jaz sem vam povedal ceno z davkom vred. Jaz se sprašujem, če vaša pokojnina leta 2010, ko ste šli v pokoj, omogočala plačilo zelo visokega davka za nakup jahte. Koliko je bil visok ta davk? Več kot nekaj 10 000 evrov. Jaz sem kupil barko s plačanim davkom. Ne vem za ta davk. Ga nisem niti plačal. Ja, koliko niste plačali davka? Prodajalec je že plačal davk. Jaz sem v kupnini, ko sem barko kupil, je bila že z davkom. Jaz pa sam vprašam, ne? Vi ste zdaj razložili, imate priložnost razložiti, ker tako kot vedno pravite v medijih, zasledimo, da imate ta izvor premoženja takšen, da lahko si vse to privoščite, kar ste govorili. Zato vas jaz sprašujem, imate sedaj na preiskovalni komisiji, če seveda želite tudi priložnost te zadeve razložiti. Ne? Ja, vse. Zdaj mene zanima, kam pa ste prodali, ste kdaj prodali, v kakšne, ali pa kupovali nepremičnine oziroma plovila, avtomobile iz davčnih oaz? Če je Cipr davčna oaza, potem sem eno od mojih starih bark za zelo dober denar prodal na Cipr. Zdo me je tudi prešala davčna, ker davčna uprava kontrolira odlive pa prilive. Imam tudi ta zapisnik, sem prešel na davčno upravo, od kako sem jaz dobil denar iz Cipra. In sem pokazal kupo prodajno pogodbo ciprske firme, ki je mojo barko kupila in sem dobil zapisnik, da je vse v redu, da je transakcija v redu in je bila stvar zaključena. In to je bila edina transakcija z davčnim oazam oziroma edino poslovanje, ker prej smo rekli za podjetje Mabra, ne, ki je tudi v Luksemburgu je imel 100% lastnika, to je bila že ena stvar, recimo, ki nekako zanikate, drugo je tale zdaj s Ciprom, ampak to ne zanikate, to poveste, da ste poravnali in je tudi tukaj so papiri. Torej, to so edine zadeve, ki ste vi poslovali ali pa rekla, komunicirali in poslovali z podjetji iz davčnih oaz. Da. Kje pa ste kupili potem barko naslednjo oziroma motorni čovn, se upravičujem, ko ste prodali to na Cipr? To te zadnjo sem kupil na Hrvaškem. Eno prej? Eno prej pa na Cipru. Isto tam. V davčni odločbi, gospod Miklavčič, piše, da ste vi in še ena oseba leta 2009 s podjetjem Maven Enterprises LTD Triant Chambers PO Box tak naprej, iz britanskih deviških otokov sklenili pogodbo za nakup novega plovila Demo Princess dolžine 13,48 metrov. Ta firma je imela tam sedež. Torej, gospod Miklavčič, ste malo prej, malo se mi spet zlagali, ne? Da niste ne poslovali, oziroma, da niste imeli kontakt na nekjer. Lejte, Mabra... Kaj je v tem narobe? Ne, jaz sem vas vprašala. Ali jaz sem vam pa odgovoril. Vi ste rekli, da niste imeli z nobeno več. Neč, pa kaj to narobe? Vse evidentno. Ja, narobe je to, da lažete, gospod Miklavčič. Ne, jaz ne lažem. Vi ne lažete. Jaz ne lažem. Gospod Miklavčič, jaz sem vas, gre sem, vete, jaz sem zelo principielna, ne? Jaz še bolj. Ja, ampak potem ste se, pa se bomo mogli pa zmeniti. Jaz sem vas preprašala, ali ste poleg, kar je bilo povedano s strani gospod Julijane Bizek-Mlakar, Mabre, integra, da ste prodali na Cipr, še poslovali s katerokoli drugim podjetjem v davčnih oazah. Dejali ste ne. Dejali ste mi ne.
Zdaj, ko vam to preberem, pa pravite, da zdaj si jaz, ali ne vem, da to pa nič takšnega ni. Se nič takšnega ni, ampak vi ste se 3 minute prej zlagali, da niste. Na plovilo ne me obtožujete, da lažem. Ja. Vse, kar sem naredil, je zakonito. Barko sem kupil pri firmi, ki sem se pogovarjal na Cipru, imel sem pogodbo, plačal sem še in še to, predsednica. Eden redkih slovenskih državljanov, ki je to barko pripeljal v Slovenijo in je plačal 22% DDV, ker bi ga lahko v Angliji ali pa na Cipru veliko manj. Ne, prišel sem v Slovenijo, plačal davek v Sloveniji, obesil slovensko zastavo. To je zelo lepo, gospod Miklavčič, prej ste rekli, da davka niste plačali. Zdaj mi govorite, da se davek plača v Sloveniji. Ja, plačali ste ga v Sloveniji, gospod Miklavčič, davek, od katerem sem ga prej vas spraševala. In to plovilo, ki ste ga kupili oziroma preko podjetja na britanskih deviških otokih, ste plačali nekaj 10 tisoč evrov davka. Torej, vrednost tega plovila je bila veliko više, kot ste vi govorili, ampak... Ne, govorimo o dveh različnih. Davek ste plačali v Sloveniji nekaj 10 tisoč evrov za leto 2010. Vi se to dobro spomnite, kdaj je bilo, za katero plovilo je šlo, ne bomo v javnosti, lahko pa sejo zapravimo, gremo od evra do evra, gospod Miklavčič. Lahko od evra do evra, pa ni treba za javnost zapirati. Zdaj me zanima, gospod Miklavčič, ali vaši prihodki, pokojnina, je tako ugodna, lepa, visoka, ne vem, ker nekateri se bijajo z 200 evri, da ste lahko plačali davek za jahto, ki ste jo plačali zelo visokim, mislim, za nekatere visoko ceno, glede na to, da ste upokojenec in glede na to, da ste delali v javnih službah. Ali vam je te zneski, torej tudi potem davek na to jahto nekaj 10 tisoč evrov, vam ne predstavlja neke finančne zagate ali ima kakorkoli, no? Imam 44 let in 6 mesecev delovne dobe. 44 let in 6 mesecev. Od teh 44 let, 5 let in 8 mesecev sem javni uslužbenec. Bil sem v Avstriji izjemno dobro plačan. Bil sem v Smeltu izjemno dobro plačan. Sem svojo staro hišo zelo dobro prodal. Sem na Savskih elektrarnah dobro direktorsko plačal. Ne tako dobro kot prej. Jaz ne živim iz ust v roke, to je 44 let dela moje in žene. Uh-huh. In to smo, kar smo prehranili, vse povem, nič ni treba zapirati, vse pokažem. No, ker če ste tako imeli tako dobro službo, tako dobre plače, bi človek pač pričakoval, da ste si to privošili malo prej, ker ste že bili v pokoju 2003, ne? Ampak takrat ste kupovali, bom rekla, čovne. V tem govorite, sem imel zelo dobro plačo, bi se lahko kupil čovn, ki bi imel višji znesek, ampak ne, pri vas prihaja pač do tega kasneje, ko ste bliže v pokoju. Zdaj, mene zanima nekaj, gospod Miklavčič. Gotovinski pologi na bančne račune, to je odkot pa recimo, zakaj pa te takšne transakcije pri vas? To je tudi ena izmed poslovanj, torej tudi v času, ko ste že bili v pokoju, res v pokoju, no? Prosim, če se priklopite. Jaz dobim na moj račun dobim penzijo, pa ne vem, če sem mogoče 2-3krat, je drugače vse preko banke delam, če sem 2-3krat položil, ne vem, 400-500 evrov na račun, ki sem enemu posodil, pa mi je vrnil, pa sem višjega zneska nisem polagal. Lahko bi šli v podrobnosti, ne? Vaši zneski pologi na račune niso to, kar omenjate, ampak so višji zneski, ne? Tako da vztrajate pri tem, da so pač pologi samo 400-500 evrov. Koliko pa so? Ja, jaz sem sprašujem, če vztrajate pri tej izjavi. Nobeden znesek ni bil prekoračen, ne vem, ne vem, če je bil 1500 evrov. No zdaj, gospod Miklavčič, dajte se odločiti. 400, 500 ali 1000, 1500? 2000. Torej, z lahkim srcem poveste, da torej nakazujete tudi do 2000. Pa gledajte, kva se pogovarjamo. No. Ja ne, pa vi ste rekel, da nimate debeljih problemov s tem, pa se pogovarjamo pa tudi o tem, ne? A vi veste za 10 let nazaj za vse vaše pologe pa račune? Ja, za 2 leti pa recimo bi vedla, ne? No, jaz pa v zadnjih 2 letih pa nisem v tako velikih pologov. Ne
Gospod Miklavčič, strajate pri tej izjavi? Ja, povejte jo, kaj sem pa položil? Ja, ne vem, malo višji zdaj se kot Kolik je. Kolik pa? Dajte me spomeni. Ne, ne bom vam povedala. Zakaj ne, še javno odprto ni? Ne, lahko pa sejo zapremo za javnost in te vaše transakcije pregledamo. Ne boste me spravili to skušljavo ali kakorkoli, da vam bom povedala natančen znesek, ker pa trdite, da so vaši pologi bili le 2000 evrov, pač bomo zaprli sejo za javnost, ker bomo obravnavali bančno tajnost in pregledali vaše premoženje oziroma od vas zahtevali tudi razlago, odkot premoženjsko stanje za prodajo in nabavo različnih jaht in pa pologi na račune, ki so višji od 2000 evrov, od katerih seveda ste vi govorili. Tako da vas prosim, da Dino, se upravičujem, če ima še kdo kakšno vprašanje. Ne. Še vi želite kaj dodati, predno zapremo sejo? Za mene ni treba zapirati. Ne, ne, bo pa zaradi nas, ker jaz prav, mislim, vprašanja postavljati so bančna tajnost, ampak tudi, da javnost ve, o čem bomo govorili. Ugotavljam, da bomo v nadaljevanju, da bom sama, pa mogoče tudi člani komisije v nadaljevanju navajali zaupne podatke, ki so označeni z bančno tajnostjo, v skladu s prvim odstavkom 16. člena poslovnika o parlamentarni preiskavi in drugim odstavkom 101. člena poslovnika Državnega zbora Republike Slovenije, ki se uporablja v parlamentarni preiskavi na podlagi 25. člena poslovnika o parlamentarni preiskavi, prekinjam zaslišanje, da bomo lahko nadaljevali zaslišanje na seji brez navzočnosti javnosti in sicer prekinjam sejo za 10 minut, nadaljujemo v velikem, v varovanem območju, to pomeni spoda, ja. Ja, zdaj bi pa prosila 15 minut, samo zelo naknadno, ker je za pripravo. Gospod Miklavčič bojo poskrbeli za vas, tako da ne bo teča. Hvala.